To je 101. zasedanje tajnega društva OFC. Mi smo še vedno Luka, Klino in Cank. Mihata smo deportirali, ker nima pojma o hokeju, z nami pa znova naš gusar in pa prav poseben gost, trener, trenutno lahko rečemo mirno, najuspešnejše, najbolj urejene Olimpije, Mitja Šivec, dobrodošel in hvala, ker si z nami. Živjo. Živjo, tudi z moje strani. Spet smo zajadrali hokejske vode, ne? Imeli smo se pravi že dva gosta, in zdaj si odprl svojo gusarsko skrinjo zakladov in si nam pripelil še tretjega. Ja, in mislim, da upravičeno, Mitjo, se pravi, to sem jaz tudi predlagal nekak vam, da bi njega pripelil, ker iskreno povedano, pa ne zato, ker zdaj zran mene, tle sedi dela perfektno delo, pa če jaz bom govoril za letošnjo sezono, ker se pogovarjamo o Olimpiji, ne bom zdaj govoril za prejšnje, ne, ampak... In mislim, da je to največja definitivna zasluga, da je Olimpija trenutno v Ice Hockey League tam, kjer je. To se pravi, je pa na prvem mestu. Dost trdno, z zelo všečno igro, sistemom igre, pri katerem se točen ve, kaj mora vsak igralec delati. In mislim, da to tudi počas gledalci začenjajo dojemati, verjeti in... Vedno več nas je v hali, vas še nisem videl, tako da vas bo malo karil. Jaz ne upam. Tako da moramo se čim prej tudi kaj tam videti, ne, da bomo kakšnega spil, ne, pa pogledali dober hokej. Ampak ja, no, tako kot sem povedal, no, mislim, da je prav, da smo dali v tej epizodi šanso, pač, da kaj pove. Ne samo v letošnji sezoni, ampak tudi sicer o pač, Mitja. Pol praviš, da v začetna skepsa te je minila, ne? Pred začetkom sezone, nismo vedeli kako bo... Mislim, se jaz mogoče sem bil še najmanj skeptičen za razliko od bomo rekli, predvsem... Velike večine. Ne, za razliko od predvsem od Langija, ki je bil zadan gost, ne. Mm-hmm. Aleš niti ni Mušič imel na take neke hude skepse, pač, ampak valjda ne moreš vedeti, ne. Pač to je neka druga liga. Proračunom nek višji nivo. Proračun je takšen, kakršen je. Večinoma samo slovenska ekipa. Jaz sem vedel, da je bo Mitja dobar pripravil. Se to sem tudi mislim, da pisal jaz v svojih kolumnah. A ne? Ampak kaj bo pa to prinesel, pa ne vemo. Ne? A veš, ne? Mislim, kako bojo tudi druge ekipe odreagirale in tako naprej. Ne? Ne vpraša se sam tebe vedno v športu. Ne? Se to bo Mitja verjeten vedel povedati isto. A ne? In zato sem jaz mogoče malo bil tako pis, da kaj ne rečem. Ne? Kaj ne rečem, da gremo na prvo mesto. Ja, to bi bil kar malo prepotenten. Ne? A veš, ne? Tako da ampak... Ne, lej, mislim, zato sem pa tudi ga pripeljal danes, ker se mi zdi, da je res, tako kot sem povedal, najbolj zaslužen, da smo zdaj tam, kar smo, pač hokejski klub. Ja, gremo pol kar na gosta, no, da še Mitja pove. Mitja, kaj si pa ti pričakoval od letošnje sezone prej? Mislim, kako si gledal ti na vse skupaj, ta nov izziv? Zdaj vse skupaj lepo, no. Predvsem hvala lepa za besede, tako lepe. Čeprav je še vedno pravim, da zaslužen, ja, delček sigurno, so pa vedno tisti fantje tam, ki znajo poslušati, pa dati vsem skupaj neko celoto. Ne. To je isto, kot profesor, če nima talentiranih učencev ali pa študentov, bo težko z njimi karkoli dosegel. No. Tako da predvsem, ja, jaz imam neko svojo idejo, kaj je v hokeju pomembno, pa kaj ni. So pa pol fantje tisti, ki so vse skupaj začeli piti, sprejeli, rezultati so nasvarila toliko nadgradili, da zdaj še toliko bolj trdno verjamejo, da smo na pravi poti. Tako da predvsem to je pa fino, da smo spet male euforije naredili s hokejem, ker jaz hokej vedno pravim, no, hokej je res, res zanimiv šport. No. Vse ostalo se meni zdi malo preveč na počas ali pa malo preveč faulov. Klej pa tako, da hokej je zanimiv, no. Predvsem zaradi tega, ker če te nekaj boli, ponad fantje nočejo pokazati, da jih boli za razliko od drugih športov, ki se znajo malo povalati, ampak stvar dojemanja športa. No. Ker si omenil, da v hokeju greva fantje čez v bistvu poličino. Zdaj, eden od... A si kdaj videl zube od hokejistov? Ne, ko jih je zelo malo. Ja, ne. Eden od športov, s katerimi se ukvarja še tudi v bistvu kolesarstvo. Ne? Mm-hmm. Zdaj... lahko smo v bornih intervjujih za neke male medije, ne. Smo lahko brali, da se izbrezi v pripravljalno voze za koleso in tudi pač kolesari so znani, ne, kot... Ja, taf, ja.
športniki, da so bolj tav, čeprav nima to kontakta, razen verjetno tam v šprintih, pa tako, čeprav jaz so kakšni resni taki veliki grupi, se verjetno že ne bi znal pelati, ali pa če bi sebi jih dal vse po tleh, slej ko prej. Ja, kolesarstvo, mislim, moja velika ljubezen, passion, čisti, si sploh ne znam predstavljati brez, včasih ima pole žena, kar malo, veš, tako po ene parih dneh pet prosim na kolo, ker že vidi, koliko je ura, da sem malo zoparen. Na nek način dosti podoben, ja, predvsem karakter, ne, takrat, kar date najbolj težko, kolesari znajo še vedno sebe stisniti en maksimum večno. Zdaj, si je amater ali pa profi, sam veste, da profi grejo pa v primeravi za materi veliko, veliko hitrejši. Pa še v Franciji, se do Francije še pridemo, tam ste imeli tudi ja, tam je glede kolesarstva, pa tam, mislim, raj, no. Mislim, tam je pa čist druga kultura dojemena, čeprav se tudi v Sloveniji mal spreminja, pa grejo avtobusi, pa tovornjaki, pa avtomobili mal lepši okrog tebe, ka ponače. Prav ne doživim dneva, da mi ne bi eden sredinca stisnil. Ali pa okno odprl, pa me dole z ceste podil. Ampak načeloma, ja, v Franciji pa fantastično glede tega. No. Mislim, da znajo okno odpreti, pa zaploskati, pa govoriti, ale, pus, ne. Tako da, mal drugače, ja, ampak tam ima tač kolesarstvo tako veliko tradicijo, da kolesar je, car na cesti. No, sej pa, če v bistvu največja štartamo podcaste na v bistvu štartu, puno, bom rekel, klasično v bistvu vprašanje od pač Anžeta Tomiča, ne, pač on je imel, kdo si in kaj delaš, ne, tukaj mu pa je sprašal, pa zakaj hokej. A je bil hokej pač prva izbira, ali je bilo več športov, pa je pa glede na to, iz kje prihajaš, hokej v bistvu prevladal? Ne, ma hokej, sploh se ne spomnim, ker sem tako mlad začel pri štirih, tako da se niti ne spomnim. Foter je bil hokejist, ne. Relativno dober, še v jugoslovanski mladinski reprezentanci, pa tam na meji z prvim moštvom Jesenic, pa je pol relativno hit zaključil za razloge v brezveze. Iskat pač doma imel obrt in se je odločil za to. In dolje smo hokejske palce, in valjda, skokaj je bil skozi prisoten, deda Franjo je bil čist nor na hokej, tudi on, in pol pa tisti derbi, pa gorenski konci, takrat še ni bilo toliko športov, kot mogoče zdaj, in je bil res hokej nekaj svetkega in sem jaz pol začel, predvsem na pobudo verjeten fotra, pa to vzljubo, pa šel naprej, ne. Tako da, prav začetkov se ne spomnim, me je pa zelo hit potegnil, ko smo hodili, mislim, ali pa kot mulska nisem zamudil domače tekme, takrat še na Jesenicah, je bil res en tak poseben vzdušje, no, takrat se je v dvoranah še malo kadil, vse je bilo zakajen, ne vem, fajn je bilo, kot mulc pol to pozdoživljal in začel sanjariti v svojih karjerah, pa tako, pa predvsem ljubezen do športa, se znam se skozi nekaj, mislim, jaz sem bil tak, da je bilo težko stati na miru, no, in me pol ti tak potegne, pa greš počas naprej, pa priješ, kamar prideš. Sam za prvo ekipo nisi pa v bistvu nikoli igral? Ne, Jesenicah ne, ne. Bil sem, pri 16-ih sem bil mal na meji, takrat se spomnim, bil ene par dobrih, nas je bilo mladincev, Tomaš Azinger je bil takrat deleč najbolj perspektiven, pa pol še jaz, pa še ene par in takrat je bil trener na Jesenicah Sergej Borisov. On je sicer takrat mene potegnil naprej kot 16-letnika, dobrih 16 sem bil star, ja, 17 pravzaprav. In gladka sem bil tam na pre-campu članov, prepelan kot tako, da bo malo zram, pa da bo malo kusil, pa mi šlo kar dobro, ampak sem si pol na žalost zlomil nogo, zelo, zelo fejst, ne. In pol je šlo tako, da sem tisto sezono zgubil. V tistem letu se za Jesenicah začele malo kadrovske težave, pa finančnika, pa vem točno, kaj je točno bilo. Borisov ni bil več trener naslednje leto in pol se je struja malo zamenjala in na meni niso več računali. Malo se mi čudno zdel, glede na to, da sem bil kljub vsemu eden boljših mladincov ali pa kar med boljšimi, pa ni bilo več prostora za me, tako da sem pol na srečo takrat Matjaž Sekal je nekaj videl meni in sem se preselil v Ljubljano. Pol je pa šlo sam naprej. Se pri hokejistih mislim, da je dosti kratko, ne, glede na to, da imamo definitivno dva resna kluba v Sloveniji, a ne, skozi celotno zgodovino. Pač začetek tvoje članske karijere je pač nekako so upadil začetkom prevlade Olimpije, ne. Bila so obdobja, ko so bile Jesenice, pol je pa pač tisto obdobje lih Olimpije, tako to je verjetno veliko logo igral pri temu, da si ti pač kot Gorenc prišel v takrat
verjetno bolj resen klub. Je, pa takrat je bilo teh prestopov malo manj. Ne? Zdaj imamo fante, ki so več ali manj na dveh koncih igrali, takrat je bilo še vedno mal drugače. Je šlo zelo redko, kljub temu, da sem bil mladinc, se spomnim, pa sem mi takrat ful dobro zdel, prije 17 letnik v Ljubljano, pa je en del odstavka, tam, takrat se spomnim, samo delo, ne? A pa dnevnik. Je bilo prav v meni napisan, se pa je ful dobro zdi, fuck, da sem pa jaz res hud. Ja, čeprav pa sem hiter videl, nisem to hud, pa sem na sezono več ali manj presedil, pa pol šel malo na bled po izkušnje, pa pol tisto tretjo sezono v Ljubljani sem se pol rekel, zdaj ali bom splaval ali pa bom zapokal, pa pol mi kar nekak ratel. No. Pol sem imel tudi malo sreče. Jaz imam še eno pod vprašanje. Zdaj, v bistvu, kako si gledal kot v bistvu otrok na pač igralce, ki so prehajali iz v bistvu Jesenic v pač Olimpijo. Pa glede na to, pač recimo, kakšna je bila, bom rekel, reakcija ljudi okrog tebe, ki si ti šel iz Jesenic v Olimpijo? Ma, jaz kot otrok nisem čutil nega sovraštva, če še nekdo iz Jesenic. Bolj so hodili iz Jesenic v Ljubljano, ko so bila na Jesenice. Mislim, tudi finančno bilo verjetno v Ljubljano boljš poskrbljen, če takrat, kot otrok resno razmišljaš o denarju. No. Nisem gledal, da so neki prevarantje, pa ko jih je, ne, pa tako. Tudi doma ni bilo nikoli debate o tem, nismo bili tok deleč zagreti navijači, tisti ta pravi gorenarje, ne, a veš, da če greš pa v Ljubljano, pa prevara čista, ne, deleč od tega. Čeprav vse je pa čutil, ne, kot mulce sem hodil tam en lokal na kavo, in potem sem kot Ljubljančan hodil še vedno tja, pa tista kava, ne da je bila drugačna, ampak postrežena je bila sigurno, da ga navijača Jesenic, ta pravega bolj tako, veš, mi je tako čez pult, mi je skoraj vrgl. To pol malo začutiš, čeprav kot mulc, to zdi noro dobro. Ja, ja. Veš, ko mulc priješ v Ljubljano, pa priješ na Gorenjsk, tam za en dan domov, greš na kavo, pa malo s kolegi, pa te pol tam malo grdo gledajo, to se ti zdi tako prav guš, tako, veš, ti je fajn. Ja, ne. Mal ko vas jebe, spet ne. Šel v širni svet in uspel mi je. Ne. Ja, recimo v širni svet, čeprav v Ljubljano, jaz kot mulc nismo prav veliko, jaz sem bil pač, tudi svet je bil drugačen, veliko manj se je potval, veliko manj je bilo tega, na dopust na Hrvaško, doma smo imeli firmo, fotor je več na manj skozi delov, je bilo malo drugačne in ko se spomnim, ko sem šel prvič za en teden v Ljubljano, ko sem prišel domov, pismo mi bilo tako lušten, veš, priješ domov prvič, si moraš sam kaj izkuhati, pa tako to, da je bila kar dobro izkušnja, no, tista Ljubljana, prvi teden, pa drug teden, pa svoje stanovanje, pa svoja hrana, pa svoje tako, tako da tisti je bilo nekako, kljub temu, da je bilo sam 50 km v strani, je bilo kar malo okno svetno. Če lahko jaz nekaj tega dam, si sicer drugač iz tega okoliša, kjer je Mitja, ne, Brezje pa te zadeve, ne, tam je kar dost hokejistov gor zrastali in velikih je igralo v Olimpiji. Ne. Uh-huh. Če gremo sam recimo, ok, nam zdaj rekel prav ista vas, ampak tam okolica, ne, od Groznika, obeh Guličičev, pa kakšenega sem verjetno. Ja, moje dva bratranca, zdi, že niste čist do konca uspela, malo tudi po njih vik ljudi, ki niste imela pol taga drajva, mogoče, ki ti ljudi okrog njih. Ampak obado, ne, Uroš je bil še celo malo slovenski reprezentant, pa na Bledu igral, malo za Jesenice, malo je štud, mislim, da se je bilo kar nekaj. Še zdaj moje dva mulca trenirata tam na Bledu, zdaj več ali manj hodijo bolj na Bledka na Jesenice, te tam mladi fanti je kar nekaj teh vaških pobov, ki izberejo hokej. Ne. Bolj, ki pa, mislim, HKMK Bled ima na Gorenjskem največji vpis med vsemi športi. Ja. Je hokej še vedno tako popularen. Ne? Mislim, vse hokej je definitivno doma na Gorenjskem, ne? Vse pač tudi zgodovinsko naravni pogoji verjeti. Ja, lej. Mislim, veš. Ne, se ne? Ma ne, veš kaj, hokej, meni z tega vidika fino, zaradi tega, ker hokej zelo, zelo hitro uči enega trdega dela pa doslednosti, pa natančnosti, pa ima en kult garderobe. Veš, hokejisti že pri 8-6 letih pride v garderobo in pa se mora tam napraviti. In to nekaj časa traja, zdaj te mulci že noter nosijo musko in že se že vrtili, da sem bil Miki Milan, se je skozi vrtil. Sem ful fajn, ne, imaš timing, spet grejo, po treningu se je treba sleči, velika večina v teh fantov gre spet po tuš in imaš to kulturo že garderobe takoj na začetku, ne, pri večino športov si pred samim temen rokomet, mamica te pripela že napravljen, ga daš majčko dol, že napravljen, doigraš, mamica te pobere in te pele domov. Ne vem, če ima ta kult garderobe tako dobro. To so pa še trenerji prisotni, ki jih učijo, to je tako treba, to je tako, to je tako. In zelo hitro začutijo to garderobo. Predvsem ni toliko opreme,
Ja, ker nekaj časa rabaš, da jo navlečeš. Ja, seveda, in pol ti 6-7-8 letniku mulco reče, zdaj si pa da je gor suspenzor, pa štrumpantni se sam prpni štucne, ne, pa ajde, drsalke jim še malo zavežemo in traja. Ne, in pol znotraj že pismo tamali, se že fajn znajo malo zaprkavati med sabo. In zelo hiter ta kult in to mi ful všeč, zaradi tega, ker ker je fajn. To pravi team building v bistvu. Ne? Ja, tam se že začne. Ne? Tam se že začne in, je, in to hokej siguran prinese mogoče več kot v drugih športih. Je pa, hokej prinese, mislim, tako občutek imam, da veliki v bistvu neke pristne strasti, neke ljubezni do športa, pa neke, nekega nadaljevanja tradicije. Velike pač družin, ki ne vem, je že tretja generacija hokejist. Ne? Ja, ja. Da v bistvu s tem se vzdržuje, pač, glede na to, da, kar smo že rekli večkrat, kako infrastruktura je taka, ki je bila 20 let nazaj še vedno, ne? Ja, na žalost. Uspehe in rezultate in igralce in trenerje, ne nazadne, imamo pa take, kada smo neka vele sila. Je lih zajedno sem rekel, če bi imeli tako infrastrukturo, kaj jo imajo recimo v Avstriji, pa take pogoje, tudi finančne, bi bili mi verjeten, dobro, imajo tudi malo večjo bazo, kaj Avstrija vse večja, pa več imajo, ampak če bi imeli tako bazo, tuk drseliš, tak podmladak, tuk finančnih zaledov, se bi zdi, da bi bili veliko več na olimpijskih igrah, kaj smo bili, pa bi bili kar konstantno v tej najboljši skupini, no, divizije 1 ali pa, ali pa tako, ampak pač hokej dost drag, ne, dvorana stane to, kaj stane, absolutno jih primankuje, nažalost, zdaj toliko naprej tudi ves hokej, da opažam, da nažalost premal se trenira, ker ni niti pogojo, da bi se lahko več. Ne? Ja, ker je malo ledenih ploskov. Seveda, pa, ne, ja. zdaj fanti pri 14-ih bi rabili že veliko več ljudi, ki ga imajo, da bi lahko delali svoje skillse, ne? Pa pol imeli neki skupen trening, zdaj, če imaš ti uro 15 ali pa uro treninga, zna, je malo na kratko, ne, sploh če zdaj gledaš, koliko drugi trenirajo, pa če poletje, pa tako, mi imamo pač entuziazme, ne, mi smo Slovenci smo splošno taki, da, a veš, ga daš otroka nekam, ga ne daš se tja, da se nekaj zafrkava, ne, ga daš tako, zdaj, mislim, Slovenci imamo več namen vsi tako, jaz sem se prvič seznanil s tem v Franciji, ko so rekli, pogluazih, za zabavo, Slovenci ne damo otroka za zabavo, ja, mi ga damo, ja, da se zabava, valjda, ampak imamo pa radi, da je malo zares, pa da napreduje, pa da ima nek challenge, ne, pa da borba, mislim, ti se ne greš hecati, ne, z mano se bo šel hecati, ne, v park, pa se bo tam hecala, ne, tako da imamo ta entuzijazem, pa imamo Slovenci, ne, pa smo tak delovni še vedno, no, čeprav mogoče se zdaj malo spreminja, ampak načeloma smo taki natančni, dosledni, delovni, po hokeju polnega entuzijazma, ja. To od ta zadnjič, ko smo zasedali v bistvu Gusko Kenovga z ledeno ploskjo pred dvorano. Mislim, da nič še konkretnega, ne vem, mogoče če kaj Mitja, če kaj ujel. Nestrpno jo pričakujemo. Ja, tako. Vsak dan verjetno, ko vedno trkam, potrkamo, da bi Zoran Janković pač že dal zeleno luč, oziroma ta njegova, pač ta njegov zavod, ki ne bi s tem se pač pozabavil, ne? Ampak ja, tis, kar je Mitja prej rekel, to bo neverjetna pridobitev, govorim za Olimpijo. Ja, mislim. Pustimo zdaj še vse ostale, ne? Ampak Olimpija bo pol imela tle res pravo podlago, da bo lahko delala boljš. Seveda se pa strinjam z Mitjo, ne? Ker je rekel, ker to pa še zmer malo pogrešam, da bomo mogli pa tudi v trenerskem kadru malo drgati začeti mogoče delati, da smo tle malo zaspali, ne? Pač tako jaz opažam za Olimpijo, ne vem, koliko je Mitja že zdaj kaj videl, ampak sem prepričan, da ni tok bil pet v to, kakor sem jaz zadnja leta, tle je sigurno še lahko napredek, definitivno, to se pravi sam proces treninga, treneri z idejami, ne vem, mogoče, da tudi koga kdaj pripeljamo iz tujine, pa tako naprej, da kaj pokaže, pa da se kaj naučijo. Eš, kako, pri teh stvarih se znarjem slejko prej začne in konča. Ne? Tako, se strinjam. Težko je imeti trenerja profesionalnega, pa bi ga lahko imel, mislim, ali pa bi ga mogel imeti že v mlajših kategorijah, ali pa trenerja za drsanje, trenerja za skills, fizičnega trenerja. Sam te ljudje, ki so tam, pa morajo biti
primerno plačani, oziroma profesionalno plačani, težko pa ti pričakuješ od nekoga, da je v službi do petih popovdne, pa pol šestih prije na trening, pa ta trening res dober odvod, razen če nima že vse te želje, da nekaj dobrega naredi. Ne. Sicer mi imamo v Ljubljani dosti dobro narejen, kako bo zgledalo v prihodnosti. Ja, in je ta plan zelo dober, ne. Napisan je zelo dober, zdaj ga je treba sam še analizirati, neke stvari se že dogajajo, se že spreminjajo, nekaj bo v prihodnji sezoni itak še parpelan oziroma zamenjan, saj kar po mojih podatkih vem, in, ali pa kar sem zraven in pol bo boljš. Ne. Je pa dejstvo, da pri teh ta mladih je treba parpelati ljudmi z vizijo, iskrenostjo, da so dobri, da se želijo delati, da imajo neko vizijo, da sledijo viziji kluba v končni fazi. Pa seveda, da so za svoje delo primerno plačani, ampak v Ljubljani moram reči, da tudi ta trenutek v primerjavi z drugimi klubi zelo dobri pogoji. Ne, sej, jaz dač od tega, da sem jaz zdaj hotel tle ne. Totalno pošimfati. Še zmer se mi zdi, da če pogledam sprem fuzbalskemu klubu, da je to, kad dan pa noč. Ne. Ampak vem pa, da se da še boljš, ker jaz sem dost perfekcionist v svojemu lajfu. Ne. Ker jaz vedno tako pravim, če se bom približil, to se pravi višini letvice, ne, tudi če bom mečken pod letvico, ne, bo to še zmer zelo dober. Ne. Mm-hmm. Če bom pa rekel, da sem že za polovico tega, kar sem si zadovoljen, pa to na to. Ne. Ja. Razumeš? Za tega jaz sem to sam hotel reči. Vem pa, da je Mitja zelo podoben tip, ne, če lahko temu tako rečem, in da sem osiguran gre, in da če bo tle, tudi on imel kaj mogoče prste vmes, ne, če lahko tako rečem, da bo sigurno tudi on... Ne, pa se pogovarjamo. Ne. Ja, dvorani je, mislim, že začne se pri dvorani. Ne. Mi kot profesionalno moštvo ne, imamo recimo v sobotah problem dobiti termin, ker je med 10 in 12 rekreacija. Ne, ampak je zastopan, da mora biti rekreacija. Ampak zdaj, če bomo imeli še eno dvorano več, bo to veliko lažje. Ne. Pa ne samo za nas, tudi pa ima še umetnostne drsalke, ki rabijo svoj čas in vse lažje. Jaz mislim pa za primerjavo. Bili smo na pripravah na Slovaškem, v mestu, kjer isto vela, kot Ljubljana, imajo 4 dvorane, pa zdaj delajo že 5. Ne? Pa se mi zdi, da če bi se najdel en privat investitor, da bi delal, mislim, pa bi bil verjetno let precej dražji, ampak bi siguran delal dober biznis. Ampak se veš, da starši ste taki, da, tako kot prej rekel, ne, za mulca, ker hočete, da tudi uspe, ne? Ja. Oziroma, da hočejo, da nam zdaj v prvi osebi ednine, ne, ste pripravljeni, ali pa so pripravljeni mrske plačati. To se pravi, tudi če bi bil malo dražji let, ker v hokej bodimo pošteni, ne, se to bo lahko Mitja potrdil. Ne. Tam starši, ki mogoče so bolj, bomo rekli, ki niso toliko premožni, težko pošle otroka, ne? Pač, ker je toliko že drag šport. Razumeš, ne? Tako da pač te starši ponavadi, mislim, sicer to je mogoče zdaj narobe se sliši, da nam pomote, ne? Ampak tako pač je, ne? Se pravi, te starši so že po defoltu pripravljeni neki več, da tako kar en starš, tako kaj prej on rekel, rokometaša, fuzbalerja ali pa košarkarja, ne, ki ima bistveno manj za opremo za dati. Je, velik draži šport je. Ne? Tako, velik ne? Draži šport to se pravi, je. Če da za to, mogoče bo tudi za kakšen dražji let dal, ne? Kdaj, ne? A veš, ne? Sam da bo lahko njegov otrok imel primerne pogoje, ne? Ker kaj se nam zdaj dogaja, ne? Ker ni bilo teh pogojev, ker smo tudi malo zaspali prejšnja leta, govorim, glede mogoče samega procesa treninga. Ja, ogromno ene generacije in generacije šlo čez mejo. Škoda, ne? Tam ne, kaj, v Celovcu so pa toliko boljša, kaj, da ne me jebat. Ne, tam, mislim, v Celovcu imajo zelo dobro pošlihtan. Se gremo, pošlihtan imajo, ja. V to smer, ne? Ja. Da imaš šolo, da imaš te stvari povezane med sabo, da fantje, ne vem, nam je za telovadbo, nam je za 600 metrov tečejo, ki ga morajo tako teči, recimo, na pamet govorim, ampak da imajo drugače možnosti svojega individualnega treninga. Ne? In v to smer je tudi Olimpija zdaj, ne? Zdaj, ali bo to realiziran slej ko prej, ampak načeloma bi mogel biti. Bomo imeli pa ful dobre pogoje, spoh Ljubljana, mislim, s fakulteto, slej ko prej, če boš res dober. Mislim, jaz iskreno želim, da te fanti, ki zdaj imamo paleto mladih, ki grejo ven v tujino, pa jaz razumem, tisti najboljši
Absolutno. Če si tok delaš, tok dober, da pri 15-16 si res tok dober, da pa zrev, ne? Pa zrev, ne, da te tujina nekam, da ti bo nekaj še dala, jaz absolutno podpiram. Znamo, mi pa leto fantov, ki v svojih generacijah so podpovprečni, pa jih starši pošiljajo ven, ne vem, oni imajo verjetni izgovor, da za neke izkušnje življenjske, pa jaz še vedno pravim, da pismo življenjsko izkušnjo, ni treba, da greš 2000 km stran, pa 1000 jo lahko dobiš pred svojim pravgom, če imaš stvari urejene, pa če imaš starše, kot te znajo malo voditi, ne, se pri 15-ih težko verjameš, da je mladostnik tok zrel, da bo on pa... Mislim, s njimi mulci se tako dogaja, da gre v tujino, na Fins, na Švedze so skandinavske dežele zelo popularne, že ko Peter je to začel, ampak on je bil v svetovnem merilu izvenserijski. Ja. In zdaj ga pošljajo tja in oni mislijo, da dobiva nove izkušnje. Po veliki večini teh klubov se dela slabši kot pri nas in nobenih novih izkušenj nimajo, ker ti mulci, če pijo doma, pa igrajo PlayStation. Mm. In kakšna je to nova izkušnja? Ni, ne. Za mene ni. In si jaz najbolj želim, da bomo enkrat prišli na ta nivo, da bojo izbrali, ne vem, Olimpijo v tem primeru ali po našem primeru in bojo prišli sem in bomo imeli dobre pogoje. Ne? In slej, ko prej, mislim, vse gre v to smer. Ne? Že zdaj, recimo, mladinci v Ljubljanski, ki je polona vod, je super dober, imajo zjutraj trening, imajo fizičnega trenera, ki je prisoten, imajo stvari pošlihtane, ne? Imajo v garderobi, na koncu dobijo, mislim, opremo. Mm. V drugih slovenskih klubih tega ni, ne? Dobijo palce, ne? Dobijo neko prehrano po garderobi, da imajo zdrav obrok, recimo. Ne? Mislim, gre v ta pravo smer. Ne? Je pa treba malo več časa, da to pol starši znajo cent, da znajo prepoznati. In že letos mi je zložil, da smo izgubili enega fanta Maksa Perčiča, ki je bil lanske z mano sinice, super dobre familije izhaja. Nobenih problemov tam, vem, da prav dobro razmišljam, ampak v tem trenutku, ko smo zdaj mi v Olimpiji, bi on igral ajs, ne. Pa, a je on zmožen igrati ali ne, druga stvar, sam dobil bi šanso, jaz mislim, da je, pa so ga rajš poslali na finsko mladinsko ligo. Bine Mašič, odloči državno prvenstvo, pa gremo v mladinsko ligo na finsko igrati, mislim, to je meni, ok, dober, ne, zdaj, če boš tam res splaval, super, kaj se bo zgodilo, če ne bo splaval, ne, prišel boš nazaj, ne. Ja, tam si sam intuic, ne. Z upanjem, da te bo Olimpija vzela, na jesenice roko na srce, ta trenutek v tem tekmovanju, ki zdaj igrajo, ni lih prioriteta, ne vem, mladih fantov, ne. Mm. Majs pa je, ne, ampak mora malo časa. Se je v bistvu tukaj, če se potegnejo neke pač paralele z v bistvu nogometom, ne. Tukaj tudi, ne, ampak tukaj tudi vsak igralec, ki malo izstopa, gre pa zelo hiter van, ampak ko se vrnejo, ne, vsem je pa bom rekel, na voljo več. Tam, kada zastopim, tam so že škodnine, ne. Tam se že mulc pri 16-ih, ne vem, dobi take zneske, ne, da preskrbljeni za cel življenje. Skoraj, ne. In pol jaz še nekako zastopim. Mi smo vložili, smo kar nekaj vprašanje, koliko sredstvo, ampak kar nekaj cajta za to. Zdaj te pa kliče tam ena pijačenca z Italije, pa plača, ne vem, 500 000 škodnine, pa ti dobiš nek znesek, ki je nerealen, ampak tako je pač v nogometu in pol greš. Ne, zdaj... V bistvu sem bil celo na to, da če se hoče vrniti, ne, vse en je več klubov, ne, nisi umejen. To je pa še druga stvar. Na en klub, tako kot je v hokeju, ne. Plus, v fuzbalu se to dogaja že toliko časa, da je že toliko negativnih izkušenj, da se mi zdi, da je vendarle malo manj tega, ne, oziroma mora res izstopati, ne. Zdaj, kaj pa vem, no, težko rečem to, ampak mislim, jaz se tle dosti strinja z Mitjo. No. Ne vem, zakaj za vsako ceno rint ven, to je tudi jaz, nisem za to, ampak poznam pa tudi neki starše osebno in pač so videli to edino možnost, ker je pač tle bilo preslabo, pač enostavno so se premalo brigali tako ali drugačne, ali so imeli težave z termini. Moramo vedeti, te otroke morajo več ali manj starši. No, pa zdaj je že toliko teh mladih fantov odzunaj, ne, da je naš mladinsko državno prvenstvo siromašeno zaradi tega. Ne, in ker naenkrat liga ni več za tiste najboljše res primerna, ne, na žalost. Zdaj,
če bi šlo manj ven, ne, pol bi bilo vsake ekipi toliko pa toliko dobrih, je pa res, da infrastruktura pri nas, po drugih klubih, pri nas bomo infrastrukturo dobro, ne, še vedno, ok, fitness je, čakamo novega, ampak je tam, mala dvorana je tam, fizičnega trenerja imamo, super dobrega, ki se udeluje s klubom, ampak če premenjam z drugimi klubi, pa je pa to res, v Bogu pa imaš ti trenerje, ki jih težko klubi nekaj orang plačajo, in pol pridejo tako v popodanskem času in pa nimajo tega entuzijazma. Se jaz, če bi šel v popodanskem času nekam, bi jaz se na te treninge mogoče bolj pripravil kot oni, ampak jim vsem ne mora zameriti. Sej, v bistvu zdaj, če se malo še povežemo z tvojo kariero, ne, imel si možnost igrati v Rusiji. Ne. Zdaj Rusija vemo, da je poleg Kanade, bom rekel, največja vele sila v hokeju, ne. Pač kako je pa tam urejen za mlade? Prej si že malo menil, kako je to v CSKA-ju. Ne? Ja, mislim, tam je tokenih klubov, tam, da prideš sploh do enega CSKA-ja, kot 12 let mulc je že dosti zafrknen, varjetan, si predstavljam, pa tokenega kadra, pa tokenih trenerjev, pa tokenih sredstev, da pač trener v 12 je tam profesionalc in živi verjetno boljška, pa marsikdo drugeta, ne, in je valjda pa tudi pritisk, da nekaj ustvaraš to kveči, in pač pa še ruska šola je še na ta, že tam je sam ustroj tako narejen, že sama psihologija ljudi, tako da, jaz sem, v Rusiji so mi rekli, če mi damo kle 5 dni frej, to ne smeš nič dati frej, ker za 5 dni se ga bojo vsi toliko delati zapil, da ne bo dober in to jih skozi držijo, čeprav jaz se s tem ne strinjam, ne, ampak oni imajo to filozofijo, res veliko delajo, imajo pa tudi tako bazo ljudi, da to lahko delajo, ker se lahko to prvo šel. Mi ne bi mogli tako delati, zaradi tega, ker prvič bi kakšne človekove pravice, pa starši bi se potrebali, sam tam je tudi nekaj čist normalnega in pol, čeprav verjetno se je tudi malo tam spremenilo, ampak ja, tam je toliko večja baza, toliko več hokej, res, si ali nisi, mislim, ne, ja, mislim, tudi popularen. Če imaš kjo pa druge. Mislim, hokej je tam res popularen, ja. Posloh v teh manjših mestih, mislim, to je, tam je neka Nižni Kamsk ali pa Nižni Kamsk, Nefti Himika, ne, tam, kaj sem jaz igral v VHL, druga liga, to je ena fabrika, ena ulica, ki malo zgleda podobna centru, ne, dva restauracije, pa dva kafiča, pa folk hod na hokej. Ne. In tam pač vsi otroci tako igrajo hokej, ker tam že mislim, je standard teh hokejistov tako dober, da so oni njihovi vdoli in pa je vse skupaj malo lažje. Mislim, lažje, večjo bazo dobiš, ne, več otrok gre, tisti najbolj talentirani športniki grejo v hokej. Ne, in pol iz tega, ne, problem, kar se pri nas dogaja, da recimo v mestih, ki hokej ni toliko popularen, jaz si predstavljam Maribor. Ne. Maribor zdaj, ali pa, kaj mi bojo šli otroc? Kaj mi je prva asociacija? Ne? Ja, valjda, ne. Na hokej pridejo pa tisti, vse pa iz tistega ven splava. To je neverjetno. Meni je nepredstavljiv, da iz Marjovskega bazena dobimo take hokejiste, ki so Murša, ki so te, mislim, Robar, Verlič, mislim, noro dober. Ne? In še enkrat pol nekaj znamo, ne? Ampak tam je res taka baza, no, v Rusiji, da je noro. Kaj ste govorili prej o trenerih, to je v bistvu patološko za vse Olimpije, da v mladinskem pogonu, da bojo trenerji, ne, v košarki recimo je dolg časa vela, so bili pač mulci študenti, ki so dobili 200 evrov na papirju na mesec, ne, ker pač tam so bili, ker so mogli biti, ne zato, ker bi pač nekdo dejal, da te vzgajajo generacije bodočih članskih igralcev, ne. Na fuzbalu tudi pač se bockajo, a bo minimalca, bo še 50 evrov pod minimalcem, ne. Ne vem, mislim. Hočeš povedati, mlajše selekcije bi mogli trenerji biti v bistvu praktično skoraj dobro plačani kot članski trenerji. Mislim, pošteno plačani, to je prvo kot prvo, tako kot Mitja že prej rekel. Ampak to jaz kot laik, kot navijač gledam, kot osnova pismo, ti vzgajaš ljudi, ne samo športnike, to je prva stvar, in gledaš, da pač to najboljši, da bo priplaval do članske ekipe. Ne, to je drugače, zdaj v Ljubljani, kar se tega tiče, je relativno dober. Ne. Mislim, valjda, po tolikih letih je nekaj ljudi tam zacementiranih, ki bojo slejko prej, če ne bojo nekaj entuzijazma ali pa želje, ali pa tudi kvalitete konc koncev pokazali, bojo pač mogli iti stran, ker Miha Butara je super postavil. Ne. Mi imamo mladinskega trenerja, ki je profi. Ne. In dober dela. In smo mi tudi povezana in slej ko prej, jaz si najbolj želim,
in to je tudi cilj, ne, da mi te fante, ki zdaj prihajajo noter, da jih v dveh letih pripravljam, da pridejo v prvo moštvo in se jaz a prior, tudi malo mogoče po neumnosti, pa ne bom zdaj rekel za 100%, ampak te fante, ki zdaj prihajajo na Olimpijo, bodo dobili možnost pri meni v ISU, če bom še tukaj in ne bomo šli nazaj po tiste, ki so nas letos rekli, gremo raje v tujino, se itak lahko nazaj pridem. Ja, ne, bomo stvari spremenili. S tem bomo tako dobro delali, da si, najbolj si želim, da s teh pridem gor oni, ne da bom jaz zdaj nazaj vodil te, ki so šli ven zaradi tega, ker tam je pa boljš. Ne. To je mesec tudi vsem tem generacijam od spodi. Točno to, da se splača ostrašati. Da se splača ostrajati, da moraš biti priden delaven, da ti bo dala pol Olimpija v članski ekipi žance. To je malo problematično, ker pač vem, z leti in leti pač tega slabega dela recimo, ne, pol pač traja, da tudi te starši in vsi, da dobijo nazaj zaupanje, ampak če delaš dobro, ker zdaj, ker smo slišali v bistvu okrog ene Olimpije, toliko nekih pozitivnih, logičnih zadev, smiselnih, ja ne vem, kdaj sem nazadnje pač kaj ne, mislim, tazga mi, slišal. No, na Olimpiji pa sem jaz seznanjen, pa tudi malo sodelujem, pa bom verjetno vedno bolj, imamo program super dobro zapisan, meni se zdi super, zdaj ga treba začeti izvajati, ga že izvajamo, valjda nekaj časa rabaš, da to začne piti vodo, seveda. Ampak so pogoji so za slovenske razmere ful dobri. No? Mislim, kar se tiče financ, kar se tiče tudi na koncu infrastrukture, mogoče je, ne, z Jesenicem, ker sem bil tam, je malo drugače, ker tam je vedno, za hokej se vedno najde prostor in bo je to umetno, to public skating, ne, ta drsanje, kaj za publiko, bojo oni predstavili. Ne? Jaz zastopam v Ljubljani pač nekak, da ga ne. In pač to je. Ampak načeloma, imamo mi, če primerjam z Jesenicem, Šport Ljubljana, pa fantje, to je, mislim, na Jesenicah, župan Jesenic za osvojitev pokala ne pošle čestitke, ne prije niti obiskati za državnega prvaka, grejo pa fantje na vrata iskati, da je boš dal za rundo. Mislim, tam je pa še slabše, pa so Jesenice. Ne? Ampak glede tega smo mi, sam jaz razumem, te fantje, ki so tukaj že v Ljubljani, pa ki so tukaj, imajo občutek, da za mesto ne naredi za dost. V primerjavi z drugimi, pa stokrat boljše. Kako je bilo pa glede tega v Franciji? Ti si tudi tam v bistvu začel to tvojo trenersko kariero, ne? Sicer roke člani pa to, ampak verjetno si poznal tudi te ustroje. Kaj meni se zdi tako zdaj, če lahko malo bolj hokejsko, ker sem bolj upleten, Francija se mi zdi, da je en tak tudi malo fenomen, ker vemo, kaj je Francija drugač dežela, ne? Kjer šport je tam kot kolektivni, top of the top, pa kaj je, ne? Les Blues, ne? Pa tako naprej. Ne? In zdaj, da ima hokej v bistvu zdaj že zadnjih tok in tok let, 10 let ali pa še več, ne? Neko konstanto, ne? Govorim vsaj te glede članske reprezentance, to je mogel se začeti nekje od spodi, ne? Graditi, ne? Škama, oni imajo dobro pošlihten, drugi klubi, imaš klube, ne, imaš Grenoble, imaš Rouen, imaš Amije, imaš Anže, ki so študentski klub, študentska mesta, pa dijaška mesta in zelo hitro te fantje, ta dobri, imajo v klubi podpisane pogodbe z šolami in imajo, ko v Franciji zafrkne, ne, biti športnik, zaradi tega, ker če tega nimaš pošlihtenga, v Franciji je otroci do 5 popodne v šoli. In zdaj, če ti nimaš kot klub pošlihtane stvari s šolo, pa podpisane nekaj sporazuma, da fantje, ki tam imajo med 12 in drugo imajo čas za kosilo, da te fantje lahko pripeleš za te 2 ure v klub, pa z njimi nekaj treniraš, pa jim nudaš, valjda, obrok, prevoz, sider to precej stane, in te 5-6 klubov ima noro dobro zrihten, neki klubi sledijo, ne, več klubov imaš, prva liga jih šteje 12, pa imaš v drugi ligi toliko, imaš dobre sredine, mislim, pa te klubi tudi vlagajo, sploh, jaz sem bil v Grenoblu, no, mislim, tam je za youth hockey, za te ta male, to je tako poskrbljen, mislim, to imajo noro dober opis, trenerji so od spode, sicer ne od spode, so dost amateri, ne, ampak te zgorni so profi, ne, mislim, pa res dobro delajo, pa res imajo dobre pogoje, ampak to so te dogovori, ki jih imajo šolo podpisane, ne, in pol dober del. No, znotraj hokejske lige Francije imajo točen določen program, v katero smer morajo jeti, imajo pa fizične trenerje, imajo golmanske trenerje, ki imajo pa seminarje in res deluje. Skratka, ne? Sistem. Ne? Imajo nek sistem uveljavljen. Je pa tudi tako, da šoko je. Ne? Francija je toliko večja, ne? Da recimo, Grenoble ima zdaj, ne vem, klub ima 5 milijonov evrov proračuna,
Mislim, 5 milijonov ni velik, če primerjaš s nekim nogometom. Ne? Za hokejske razmere, za en majhen mest je pa to velik, ne? In pol se da marsikaj narediti. Ne? Tako da v Franciji malo lažje. Ne? Jaz sem bil v Lyonu, mi smo imeli tam dobre 2 milijona, ne? Kar je za slovenske razmere super dober proračun. Ne? Pa če ti pogledaš, mislim, en let ali pa dve let smo še malo z Olimpikom na vezi, pa še Olimpik malo dodajo zraven zaradi tega, ker so si pač želeli, da so šli drugi športi, pa kva je bilo imamo v lasu. Se ta sodelovanja ni bilo tako, zdaj bomo pa kar dal, ne. Se nekaj mogli vrniti, ne, ali pa tako, ampak to so toliko mehna sredstva v primerjavi, pa toliko večja mesta, pa toliko večja kupna moč, da je potem veliko lažje. Imajo pa sigurno sistem, tep, vejo kva hoče, spoh te ta dobri klubi, vejo kva hoče, pripeljajo najboljšega 15-letnika, se preseli 700 km deleč, mu nudijo, da nekje spi, pa nekaj familiji, da ima šolo urejeno, da ima dobre treninge, in pa tudi pol pa še naprej. Ne. Pol smo pa še univerze, tako dobro zdihtane, da lahko, pa se v Sloveniji že težko igrati profesionalen šport, pa hoditi na univerzo. Tako in, kar cimo v Ameriki tudi nekaj imaš. In največ, kar bi slovenska država lahko naredila za športnike, mlade, je to, da jim omogoč, da lahko lažje izberejo res dobre fakultete. Vse jih v Sloveniji lahko, ampak moraš biti smučar, moraš biti pač ta nivo športnika v reprezentanciji, svetovni pokal, mislim, hokejisti tega nimamo. Kategorizacija me mot. Ne, in kar bi lahko, ok, jaz zastopam, da je kupna morsko manjša, da pač ne moraš vložiti toliko pa toliko financ. Valjda, 2 milijona nas je pa in kupenih športov. Pa kar bi oni lahko naredili, da ne vem, da v našem primeru, da hokejisti, pa jaz jih ful prganjam, da ne bojo sam profi v smislu, otreniraš pa greš domov pa gledaš v zrk, imaš toš časa, da marsikaj dokončaš, da bi jim nudila ali pa omogočala neko možnost izobrazbe pol še naprej. In to recimo v Franciji pol omogočajo. Recimo pri nas Guillaume, najbolj strelec Ajsa, ne, sem danes se slišal, pravim Guillaume, kako si, prav pismo, včeraj bo težak dan, sem imel veliko za šolo zadelati. Ne, ker ne mu omogoča univerza delati program 8 let, nam je 4, ne. Ne, pri nas pač, za moje fante hokejiste, to ni omogočen. Pri nas en hokejist ne more hoditi na div, zaradi tega, ker pač treningi, 3 tekme na teden, treningi so dopoldne, tam so pa obvezne ure. Zdaj, kako, mislim, in kako bomo mi dobili zdaj dober kader za trenirati, če ne more meni na div? Pa div ti da nekaj, jaz, ni vse, še vedno jaz mislim, da za dobrega trenerja rabaš občutati profesionalno sfero, zaradi tega, ker poznaš, vedeš, čutiš, kaj fantje, s čim, s kakšnimi pritiski se soočajo. Te fantje imajo vsi enoletne, dvoletne pogodbe, ne vem, če nekdo parpelan, da da gol, pa ga zdaj 5 tekem ni dal, jaz ga čutam v dno duše. Ne? Ka, zdaj eden, ki je nehal hokej pri 18-ih, pa se odločil za div, pa on nima pojma, kaj se s tem fantom dogaja. Ne? In bilo ful, ima pa pedagoške stvari, verjetno boljš pošlihtene, kar mar zdo drug. Ne? In če bi mi najdeli kompromis, da te fantje lahko igrajo profesionalen šport, pa začutijo vse te upse, pa downse, pa te frustracije, ki jih profi šport da, pa da zraven še pedagoško se nekako izobružuje, kako je treba delati, kap en to ima feeling v sebi, en ga pa nima, ali pa o tem veliko razmišlja, bi dobil kader, tako ga pa težko dobim. Pa dobro, sej ne rabi vsi nega stika, ne, z igralci pač. Mislim, tudi, če ti nisi pedagoško dober, te rabaš pa še zmeri kot pomočnika ali pa analitika ali pa nekoga, ne, in to ti tudi div da, ne, to. Recimo, pač, ne jaz ne tudi, pravim, če nisi pedagoško tako dober, recimo, ne. Ja, tudi, ja recimo, ne, recimo, ampak absolutno to manjka. Mislim, da tudi tem igralcem daš možnost, da po karjerah lahko pa čim drugem razmišljajo, to pa tudi, ali pa boh ne dej, če pride do poškodb, do česar koli, a veš, to so kratke karjere lahko, ne. Potem te fantje morajo od nečesa drugega živeti, ne. Tako so pa doskrat prepuščeni samim sebi. Nekaj, pa to pa mal se v krugu vrti, če te fantje pridejo do dobre izobrazbe, ki končajo, no pa še druga stvar, no. Ampak to pa mal kasneje. Pridejo do višjih položajev, ki nekako odločajo in se lahko spet v svoj sport nekako vračajo. Ne? To je. Mislim, je pa tudi tako. No. Recimo v Franciji sem jaz ful presenečen, koliko se deleč cen profesionalen šport. Jaz sem imel 2 primera. Ne. Moj asistent, prvo leto, ko sem bil v Grenoblu, je bil drugi golman Grenobla dolga leta, pol ratov asistent, bil 3 leta asistent trenerja. On bi mogel postati glavni trener in v tistem letu, ko bi mogel glavni trener postati, je dobil možnost, da je direktor shopping centra Grenoblo tako velikega, kot pri nas Mercator v Šiški. Brez delovnih izkušenj. Ampak samo, dali so mu to možnost, zaradi tega, ker zna upravljati z timom.
Pri nas se še vedno tako malo čuti, profi športnik, pa zdaj se to res spreminja. Fantje so res inteligentni. To ni, tok let nazaj je bilo res tist, mogoče malo bolj trening, pa pol malo bari, pa malo to. Zdaj fantje so pač, gre malo v drugo smer. In tam je to, ta možnost. Baptista Mar, igral na švedskem ekstra ligo, reprezentanc dolga leta, sicer je imel možnost doštudirati, pa on je dobil v Schneiderju super službo za inženirja, sam zaradi tega, ker je bil hokejist. Brez delovnih izkušenj pri 35-ih. Mm-hmm. Mene zanima, kdo od mojih fantov pri 35-ih, tudi če naredi fakulteto ali pa pri 38-ih, kaj nehaš, kje bi dobil res dobro zaposlitev? Se te nobeno vzame. Ne, in razen, je, če ne gre v hokej, kjer je pa ni do znarja. Ne, ja, tam je pa ta dojemanje profesionalnega športnika na visokem nivoju, visok si cenjen. No. Res je cenjen, mogoče bolj kot pri nas. Zdaj pa, zakaj do tega prihaja, pa ne vem. Ja, pri nas mislim, da še zmeri prevladuje, pa smo mi parkaj to že tudi razbili v bistvu z kakšnim gostom, sploh v fuzbolu, ne, velada. Fuzbaler si, glup si kot očak in to je to, ne. Ti tam brcaš uno žogo svoj in to je to, ne. In ko, ne, mi dobimo pa v goste, ne vem, enega Džermanoviča, enega Džafiča, pismo pa vidiš, da ne, pa te so fanti, inteligentni te, ljudje, te ne. Fanti, to niso fanti... neki žogobrcari, kot žali Boga cime, ne? Ne, ampak mislim, te fanti imajo toliko nekih izkušenj. Predstavljamo si enega 19-letnika, ki igra zdaj pri meni, v Ajsu, ne? Pa ima nekaj pritiske, ali pa 20-letnika, pa ima nekaj pritiske, ki se z njimi sooča, pa od njega zahtevamo profi life, pa prehrana, pa tako. Zdaj, koliko to izpolnjuje, druga stvar. Ampak večinoma so pridni pa pametni, ne? In gre pa skozi te frustracije garderobe, svojih osebnih frustracij ali pa zmag, ne? Ali pa tudi tistih največjih hajov. Zdaj si ti predstavlja enega drugega mulca pri 20-ih, ki teh izkušenj nima, ki ima srednjo šolo, gre na fakulteto, on tega še nič ni doživel. Veš, kaj ima ta 20-letnik vseb več življenja, kot nekdo drug. In to je potencial, če ga zna ta fund, pa še na nem, da če ga zna izkoristati v ta pravo smer, pismo, to so... Sem, ne, zdaj le me presunel v bistvu, ne. Da v bistvu to je naš problem generalno, ne. Kjer gledaš ljudi, ki imajo možnost odločati, ne, pa se vsi bojijo prevzeti odgovornost, kaj narediti, kaj premakniti, kaj pa če bom zajebil, koga briga, če jo zajebil, zajebil boš 100-krat, pa 101, če ti rata boš car, ne. Ne pa, da se onega prvega zajeba bojiš in tako, ne, na vseh možnih zvezah, vse posod, na firmah, in se ljudi tega bojijo, ker dejansko nimajo tega vseb, ne. Ja, mogoče res. Pa to trdim, da 100% od fantje pr 22-ih bilom športu imajo v primerjavi s svojimi vrstniki toliko več izkušenj, pa toliko bolj so zreli, pa toliko bolj znajo na življenje gledati malo drugač, ker so pač te izkušnje dobili, hočeš, nočeš, ne? Seveda. Če greš pa ti po eni drugi poti, napravim, da je slabša, ne pravim, je da je drugačna. Boljša, je pa drugačna, ne. Pa teh izkušenj nimaš. In se tudi lažje soočaš, spoh zdaj, ta generacija se mi zdi, da ta nova, ki prihaja gora, ali pa ki je bila, ki se prvič začnejo soočati z nekimi paci, pa ki jim nekaj narata, mislim, ne vem, jaz je pa samega hokejista, ki se je boril, da je prišel do nečega, ali pa drugega športnika, ki se je nekaj boril, ki bo on padel v službi, pismo, to se hit znal pobrati, pa hit delati naprej, ne. In to športniki imajo in zato se mi zdi, da je šport iz tega vidika ful dober in je prav, da smo starši taki, da jih učimo, ne, mislim, jaz imam vse tri otroke v športu, ne, pa nikoli, mislim, ta mali mal sanjajo, ko gledajo kopija, pa Las Vegas, pa tako. Se prav. Oče, jaz bom Las Vegas. Ne, te ne skrbi, okej, cool. Pa ta drugemu rečem, pa ti v Los Angeles, da vas mamico malo za vikende v Vegasu, pa za čez tedno v Los Angelesu. Ampak predvsem to, da padeš, se pobereš, greš naprej. Točno to. Ne, to šport učiti. A pa rečeš, tiskal bolj poreden umbo šo Los Angeles, da pridem pa v Las Vegas. Ma ne vem, kakopi igra v Los Angeles, veš, pa ja, pa zdaj... Ja. Praviš kamer, ko sam ne v pač Minnesota, kjer tja noče na meni. Ja, recimo. Vela, kje je začekalo. Ne, če zdaj, jaz skupaj z odrastmi bi jih na Floride poslal, ko so nizki davki, pa dosto stanja, veš. Okay. Boljš, pa je LA, tam Kalifornija, že moram, ko moraš plačati od svojih dohodkov. Prihodkov. Texas, evo. Ja, Texas recimo, ja. Se ja, si imel ti kakšnega zvornika iz NHL, oziroma, bom rekel, kako si ti... Nasplošno. Ja, dajmo reči, v bistvu nasplošno, pa zdaj so itak mulci vezani na
NHL, ki je itak ja, toče ven. Ja, so mulci tako vezani na NHL, ja. Da men šestletnik zjutraj vstane, prav oči, a lahko highlights-e. In ta prva stvar, ko odpremo, ne gledamo zjutraj risanga, ampak gledamo NHL highlights-e. Ne? In res čisto v hokeju highlights-e. Ne? Ko sem jaz gor rastel, ni bilo highlights-ov, ni bilo delo si, potem si rezultate si prebral, veš, pa tako. Na teletekstu. Ja, tako da v zvorniku jaz nisem imel s tem, jaz sem jih imel na jesenicah kot mulc, ko sem gledal Gune Ruse, pa tako je bilo ful dober, ker Ljubljana je skozi imela kanačen, mi smo imeli kao mi, smo imeli Ruse in potem je bilo tam malo rivalstvo, to je bilo ful fajn narejen. Ne. Moj prvi vzornik je bil Sergej Makarov, valjda Rus, čeprav zdaj deleč od tega, da bi bil tako nor na Ruse, ki je šel v NHL, pa je bil Rookie of the Year pri 32-ih ali nekaj tacga, pa so potem zaradi njega spremljili, da na Rookie ne moreš biti več pri 32-ih, pa bo toliko profesionalne karijere. Veš. Tako da, pol se je začel, ko sem bil malo starejši, ampak pol sem bil že prestrzal vzornik. Sej pa glih menjamo Rusijo, ne? Kakšna pa je izkušnja bom rekel tukaj iz pač Olimpije, kjer mogoče takrat tudi ni bil, mislim, jaz sklepam, to bo gusar bolj svedo. Bili so primeri naših hokejistov, ki so pobegnali, ne? Ja. Ne, jaz sem imel možnost tudi v Rusijo, pa takrat mi je bilo ful žal. Jaz sem prvo sezono, ko smo odigrali, sem jo ful dobro igral in sem imel možnost sedeti na kliče me trener Amur Habarovsk, to je čistam na japonski meji, delec stran, tudi sem imel mulc, pa je videl, koliko sem jaz dal golov podaj, takrat še v avstrijski ligi, pa je rekel, dej prid, pa ne, brez pogodbe. Ne. Ampak on je rekel, dej prid, boš čez poletje treniral, če boš dobro ostaneš, če ne boš pa dobro pripravljen. Jaz, bedak, kam jaz to Rusijo, ampak res sem mislil, da mu igral še vedno v avstrijsko ligo, v tismo poletju so presekali in smo šli ta INL igrati. Ne. In potem po tismo INL dve let sem še vstal, pa je spet ta isti trener me spet kliče, dej prid v Rusijo, sem rekel, zdaj pa grem. Pa je bilo pa zanimiv, ne, pisa. Pa je bilo, veš kako, to v Rusiji bi lahko velik knjig napisal, ampak se spomnim, tam sem prišel, ta prvi prijem v Rusijo, smo bili pa nisem pričakoval nič, ne, veš, nič posebnega in smo živeli tam, v Tveru sem delal dvorano, jaz sem šel za Tver igrat, VHL, še prst, rajc mi zlomil, Tomaš Vnuk, pisa, sem bil to kjeza na njega, veš, igramo inline, mi dal skiro, zlomam prst, operacija, s polomenem prstom pridem gor, grem v doktor Šimnicu, po treh tednih bi tisti nekaj sem imel, ne igle sem imel, skozi prst sem rekel, da je Šime to vam potegane, jaz mene že kličejo, jaz moram imeti gor, že tako sem 14 dni zamujal in prijem gor, res prst boli in meni trener pravi, da je glej, pač en par manj poškodovanih, vi bote šli na let, boš sam drsel, ker boš lahko s pakom boš in jaz grem prvi dan na let, vsi valjda pride prvi Slovenc, pride ogledati, kako Slovenc to pravi, jaz sem drsel kar dobro, sam glej, ne zna streljati. Ne. Jaz pa nisem mogel streljati, če sem imel prst čist zlomljen. Ne. Pa pojene dveh dni greva z tipom, mislim, soigravcem, ki je zdaj kar dober trener tam v Rusiji, greva po mestu, pa takrat je bilo še tako internet, smo mogel internet kafe najde, da skaj iz domov pisal maila. Ne. Star sem bil 8 let, takrat sem prvič svoj mail odprl in greva tam po Zelenogradu, jaz gledam, pesmo pravim, fuck, kik sem, ampak jaz sem pa povedal, da sem bro zapravo v ful dobrom mestu, pa bom pravil, aj dober, ne? Sem rekel, sem videl že slabša, ne? Prav, kje sem pa videl slabša, sem rekel, enkrat sem bil na enostavnem prvenstvu, ti tam v Estoniji, v Kotla Jarve, ti to mogel je tako je to zanač, pa bom pravil, ej, stari, s tem je moja mami doma. In mi sem rekel, da sem ga malo, kam, ampak sem bila ful redu, da pol, kljub temu. Je bilo pa velik zgodb, no. Sploh treningi, to, mislim, A je kot vojski, to pravi, da je... Ma ne, noro. To, tam je bilo, bom začel do zadej. Ta drugo leto, ko sem bil v Saratovu, smo imeli super dobrega trenerja, nažalost pokojenega, Gennadij Fjodorovič Sigurov, Zlado, evropski prvak, ruski prvak. Tam v Saratovu ga je noro dober plačal, res zneski milijonski in pol je imel svojega šoferja, tako res fajn, ampak mi smo vsega trenirali 2 ure. Kar je zdaj nevidženo. Mi zdaj trenimo z njim, mislim, s fanti, gremo na let, delamo, pred tablo smo mogoče minuta pa pol ali pa dve, ostalo je samo tempo, 50 minut, fitness. Vse v dvorani smo kar nekaj časa, ne? Ampak je res na tempo skozi 2 ure. Ampak na začetku, se spomnim, sem prišel v Rusijo, smo trenirali k norci, imeli smo čez uvire, barijere, oni pravi, barijere. Smo šli skakati čez barijere, smo šli 10x15 barijer, to je 150 poskokov. Jaz sem bil, že prijem sem šel na let toliko mrtv, da nisem, vse me je že bolela, veš, prijemo na let, valjda, ga gonaš, treniramo. Misliš, da je že konc, se šele začel. Misliš, da je pa smo že konc, nek na sredini, ki ne moreš več, je še vedno še pol treninga. Tako je bilo. Pa nas pa dajo na avtobusa, ne? Pa pravijo, ej, fanti, ribeta,
Kaj tako ustanete napravljeni, jaz gledam, kva je, goni so že sedeli koliko jura. Živeli smo pa tako, kaj da bi na Jesenicah trenirali, ali pa v Ljubljani trenirali, pa šli do Grosupeljega v hotel. In na pol poti do Grosupeljega, ali pa malo manj, ne, avtobus ostavil, trener ostavil, sred avtobusa pišel, ka zapiska, vsi ven do hotela laufati. Jaz gledam in mi laufamo do hotela, to je kaj ne 8 km laufa, po 3 urah treninga še laufamo tam dobro uro, prijemo tam, pojemo nekaj, jaz ko me čakam za spet, prije dohtar nas gleda nekaj, ni bilo ura pa pol spet nazaj na trening, pa spet 2 ure. To je bilo res toliko noro, ampak jaz sem imel drive, da ne bom popustil in pa je bilo kar fajn. Okay, to je bilo pol res neka nora, taka izkušnja. Ampak, ne, ampak to je imelo toliko tega. Da to jaz sem slišal, da tudi fanti v Ljubljani pravijo, da so naporni treningi, ne? V primerjavi z Rusijo, ne. Okay. Se pravi, imajo vse in srečo. Ne. Je bilo kar naporen, no? Jaz sem še vedno toliko v športu, pa toliko me zanimajo te stvari, pa to gonam še malo kolo, pa to, da vem približen, ali pa vem približen, kva rabimo, ali pa kva rabijo, tako da je bilo naporen. Ja, smo šli čez zelo naporne stvari, sam brez tizga, pač vrhunski šport, res ne gre. Nisem edini, se sem z Rokom Tičarjem, ko je v Celovcu govoril, so zelo podobne, tudi v Celovcu dela. Ne, stvari, tako da brez tega res ne gre. Tako da to je osnova. Tam se vse začne. Ne, imam sam še eno v bistvu podoprašanje za Rusijo. Zdaj poslušal sem en podcast za košarkarjem, za Krono Simonom, ki je igral v Rusiji. Ne? In je omenil, da, tako kot si prej omenil, da Bog ne daj, da so odbili kršno dan frej, ker to je bilo takoj na pač glavo. Ja, ne, mi smo dobili, prvi dan smo dobili, v soboto smo trenirali, ne bom pozabil, in super bek, res, noro dober. Pismo, aj, v Rusiji pač škone, v garderobi, tiste čase, jaz sem bil presenčen, priješ potuš, vsi kadijo. Ampak to so kadili zaradi to so kadili zaradi nervoze, a veš, to so bili toliko na psihični trenerji, skozi jo, tvoj umet pa šel, bolje, to je dobesedno te jebo glavo. Ne, in zdaj šlo, se enkrat navajaš, da gre skozi en hol noter, skozi drug ven je dober, če to preč resno jemlješ, si revček, in pa so vsi fanje takoj po treningu takoj na cigaret, da so se malo umirali in v soboto dobimo frej, zjutraj trening 3 ure dolg, frej na kosil, frej vsi fantje, ne v bar, ampak odzad za Merkator, ruski Merkator, po 2 gajbe pira, ne, pa so tam usedali pa začeli, ampak pit malo, ne, valjda so se sprostili, ne, jaz sem šel valjda z njimi, sem rekel, pesmo, a veš, moram z njimi, moram biti jaz, ja, valda, team player, ne. Team player, ja. In pol, z enim parimi smo šli nazaj v hotel, zvečer spet ven, grem je z njimi, malo me je bilo sicer strah, pridemo tam, najprej sta bile 2, so se nekaj tam tepali, sem rekel, kam sem jaz prišel, gremo v diskoteko, dol prav, kaj boš pil, sem rekel, noben z mano angliško, ne, in jaz sem mogel zelo hitro začeti, ne, kaj boš, ma vodko, v Rusiji moraš piti vodko, jaz pravim, ok, vodko, jaz pravim, kakšno vodko sem, jaz pravim, daj mi no jabi vodko, ko me gleda, kakšno jabi, kako si ženska, kakšno jabi vodko, sem rekel, mislim, en soigral se reče, daj ti nemu 200 gramov, jaz govorim, kaj je to 200 gramov? Pismo prinesem en tak lekozatskega mokle, vodke 200 gramov, je rekel, pi. Sem rekel, kva pi, a ne? Je rekel, je popi. In jaz 200 gramov vodke, tap, spijem, nam, oni vsi veseli, evo, naše, ne? In to se je ne 3-4 zgodilo, jaz raj ne povem, kako je to bilo. Mislim, jaz sem bil res, sem mogel prevoz do hotela imeti, ampak v takrat naprej sem bil njihov. Bil je pa tam en tujc, pismo, on je od konca treninga do nedele, do polnoči enih sedel in pač pil. In me eno to ne vidiš, kako lahko piješ. Prije ponedeljek trening, on najboljši na ledu. Se njegova karijera je bila zelo kratka, kaj to ne zdržiš. Pa zdaj se je verjetno to že malo spremenilo, no, zaradi tega, ker sploh v ruski superligi verjetno ni več tega, ampak sem prepričan, da ni bolj profesionalno. Mislim, na nek način so šli v tej sferi bolj na profesionalno. Sam takrat so si fantje, je bilo toliko enih pritiskov, toliko prešera, toliko hiter si brez pogodbe ostal, toliko hiter, da so iskali utehe, marsikje. Pa bi se, Elik, na nek način v bistvu pač počutil domače. To telik bi bil tam amater. Sej zato je imel pa toliko dolgo kariero, ne? Ker je toliko ja, malo pil. Ja, sam je zmeren bil. Ja, sem slišal sam zgodbice. Ampak, pa sej ne vsi, no. Bili so pa taki, da sem veliko je bilo tega. Ne. Ja, v bistvu ta je rekel Simon, da to je bilo, pač ne daj Bože, ne. To, pa si mogel iti ven, ne? Ker prvič je šel ven, pa se je malo pač držal nazaj, ne?
smo tudi iz v bistvu prave kluba tako pač namignali. Ne? Daj, si že špun. Ja, če se gre ven, to je treba ne, pa oni imajo čist noter, drug način pitja tudi. No? Oni, ki spijo vodko, tam dva deci, pa je vedno zakuska, ne? Vedno se nekaj poje. Ne? In to malo lažje. Veš, ko malo poješ, veš, pol se ga malo manj čutne. Tudi pri večerjah pismo, pa juhi že, oni imajo zelo radi juho, ne? To je bilo dva deci, pof, srukno pa spol jedu naprej, ne? Pa čez 15 minut so imeli zakuska, ne? Pa se nekaj nazdrav, ne vem čemu, ne, ne vem, kjer mu v svetmu Petru, ne? Pa spet in tega je velik. Ne? Tam, če liter vodke, tako, kot smo zdaj mi, bi bili tam pa rečeli 2 litra stovka, brez problema, pa šli pol še naprej. Je pa to čist drug način podoživljanja praznikov, zabave, pa njih je zabava, pač, da se ga napiješ in se imaš dober. Saj takrat je bilo tako, zdaj nekaj časa že ne. Jaz sem bil par let nazaj v Rusiji, se ni da spremenilo, ja, saj ne v Moskvi. Saj bil si pa potem po Rusiji v Belorusiji, ne? Ja, naprej, ja. Ja, Olimpija, pa potem pač Belorusija, se tam je pa dost podoben, verjetem. Ja, v Belorusiji je bilo tako, da mi smo, to je tudi bilo takrat v Saratov, v pol sezone, sem bil tam, pa pol se tega Gennadij Fjodorič sigurno ni več hotel podaljšati pogodbe, njemu se je sred sezone iztekla in so pol noga pripravljali, pa se je začel čisti šmoran in takrat sem bil jaz dost dober, pa bili smo najboljša ekipa VHL in sem imel tudi drugega agenta in je bilo relativno nastava najdeti klub, najdel sem Keramin v Belorusiji, ki je bil super dobro organiziran in sem šel tja, z mano so bili super dobro zadovoljni, jaz bi mogel podaljšati za 2 leti, edin pogoj je bil, da ostanem čez poletje tam, je pa res tako, da takrat čez poletje nisem mogel več ostati zaradi tega, ker sem vedel, da s to mojo trenutno ženo, pa takrat punco, če bi ostal še 2 leti, vprašanje, kako bi bilo, ker nekoga čakati toliko časa, pa hoditi domov sam tja, kje pa sem. In moj edin pogoj je bil, da grem čez poletje domov in se pripravljam, oni tega niso hodili sprejeti. Jaz sem takrat rekel, da mi pač Andreja več pomenka mogoče takrat. In se spomnim, ko sem prišel nazaj na letališče, imel sem povezavo Dunaj, pa Dunaj Celovc, me fotar čakal v slabe vole, žena takrat na punce, da čist vesela, da sem doma, ne. Fotar pa pe zagledal tla, takrat je bilo Olimpijo, takrat je Slavijo zgubljala, pa to, ne, mene sekel pa pe nazaj, pa gremo po finale, fotar je gledal, da je rekel, kva sti za jebo, ama glej, pač na koncu se polje vsega stvar za nekaj dobro, no, se tudi iz Grenobla nisem hotel iti, pa sem šel v Lyon, pa po ta prvem tednu sem rekel, mimo siguren izpadel, pa sem si potem še roko polomil, pa na koncu je tako prišlo ven, da sem dobil nek druge čanso. Vse potem življenje krtenik vzamete nek da. No vse, pol imel si tako, se pravi, prišel si pol v Slovenijo na odvajanje, a ne, očitno? Ne. Jaz sem bil relativno, jaz nisem bil. Takrat, kaj je bilo treba. Zabavam se, ampak pol si pa velik del karijere, pa glede na to, da so te pol vzeli še kot trenerja, si očitno kar pečat pustil v Franciji, ne? Ja, takrat sem jaz šel, velik sem bil v Ljubljani, en let smo še z Jesenicami še v listi ligirali, pa so šli Jesenice gor, vsi so tako pričakvali, da bi mu Matjaž sekal poklicov na Jesenice, ker sem bil takrat, bom probil čim bolj skromen, no, ampak sem bil res dober, no, v Ljubljani. Matjaž Kopitar, ne sekal. Ja, no, Matjaž Kopitar, pardon, ja, ja. Da me je v poklicov na Jesenice, to se ni zgodil, poklicov je vse ostale, ne pa mene, in jaz sem pač pol ostal še eno leto v Ljubljani in pa je šla v Olimpijo v Ebel, takrat smo imeli Ildar Rahmatulina za trenerja, kakšne stvari so se dogajale, ki mi niso bili najbolj všeč in sem se jaz pol vrat na nos odločil, da jaz to v Ebelu ne bom in da grem v Francijo spet, no tukrat je bil fotar že malo navajen, da nam jaz na svojo voljo in grem v Francijo, jaz sem rekel, jaz grem v Francijo, vsi so se malo čudili, kao šel v Francijo, peda Olimpija, gre v Ebel, kaj je s tabo, tudi svetovna šansa, ki jaz sem imel res malo dost vsega. In potem sem šel v Francijo in je bilo super, zaradi tega, ker sem dobil enega super dobrega trenerja, ki me je res veliko naučil, pa sem z njim imel veliko težav, zaradi tega, ker prve pol leta sploh nisem veliko igral po svoji krivdi. Pa pol drug del sezoni bi dobro, pa sem šel v Grenobel in tam je bilo pa itak nivo, mislim, zrihtan klub na nivoju, mislim, noro dober. Ne? In pol smo tam stali, familija, žena je noseča prvič, drugič, sredič, otroci tam rojeni, pogoji so bili super dobri, pa smo pa tam ostali, pa gre pa življenje naprej, na koncu nisem več tipičen hokejist, ki se vrača domov, veš, po 8 mesecih, ampak smo kar tam ostali, že imeli prijatelje izven hokeja in smo kar
čeprav težko reči, da sem pa zdaj nor na Francijo, ampak kakšne stvari so pa ful dobre. Pa smo ratali tam družinski prijatelji z ljudmi izven hokeja, žena je tam dobila malo za zdelati službo, otroci vsi francosko govorili, jaz sem začel z njimi francosko govoriti in pol smo tam kar ustrajali, ja, kar 12 let. Lahko rečeš, da te Francija hokejsko v bistvu malo spremenila? To sem nekje tudi zasledil, da si povedal, mislim, ta izkušnja predvsem. In ne, veš, kako je bilo, ne, je, iskreno, tako ti mu vedel. Jaz, kaj sem bil kot mulc, nisem bil, pa to tudi svojim fantom, da skratim, nisem bil preč dober svoj igravc. Slab sem bil, mislim, selfish. Pa mi noben ni znal tega naučiti, da to ni najboljš. Pa nisem bil dober v bramnih nalogah, pa mi noben ni znal mogoče dobro naučiti. Ne. Veliko sem imel manjkov, ne. In potem sem dobil jaz v Grenobljenega trenerja, ki se je z mano okvarjal in mi kazal stvari, kako. In sem jaz pa res ratov veliko boljši. In potem na koncu res, na koncu zadnjih 4-5 sezon, kaj se nisem več za reprezentanco sploh več igral, niti nisem več poklican, ostali so bili tako, so bili dobri, niti nisem imel nobene slabe vesti ali pa slabe volje. Sem res ratov dober teammate, zato ker sem videl, koliko je lažje, če je team first, le sem se sprijaznil svojo vlogo, res nisem bil nekaj zagrenjen, a veš, kaj vodaš, jaz sem bil tam za dajen gole. In pol voda za en gol in kar naenkrat te trener v zadnji minuti pa poveč ne daje na let. Če bi jaz to pri 22-ih bi bil zopar, nasran, kaj me ne daje, jaz si zaslužim. Na koncu pa to spremeš, pač, da so drugi boljši obrambno kot ti in da si ti tam zato, da delaš razliko ofenzivno. Čeprav obrambno sem pol ful napredval, ravno zaradi tega, ker se je nekdo z mano ukvarjal in mi kazal video na video 2 leta in sem se pol res imel ta drive, da sem se izboljšal. Pol sem imel še enega, da mi govoril, kako je fino biti dober soigravc in pol na koncu je bilo res luštan igrat. Ker sem res zadovoljen z uspehom ekipe, absolutno nisem nikoli zadovoljen, če sem jaz slabo igral, ampak sem to znal potlačati v tej meri, da sem malo prespal, pa pol drug dan začel te analizirati, ampak sem bil res vesel za ekipo, spel sem svojo vlogo, in je bilo super dobro in sem res zadnjih 5 let res noro dobro uživo. Glede tega sem res tam se naučil, pa okolje je bil tak, da sem bil dost dober, da sem še vedno ofenzivno dost dajal, da sem dobil pogodbe, pa da sem se to lahko učil, ka mogoče drugeti, mogoče ne bilo čistko. A lahko rečeva, da ti je to v bistvu tudi pol pri nadaljni karieri trenerski dost pomagal, ta change of... Ja, absolutno, ne, absolutno. Že to, da, mislim, nekaj sem se naučil, koliko je fizično dobro biti pripravljen, zaradi tega, ker sem veskos malo čabi, pa razen to, da so mi rekli, pet na kolom, inač niso, mislim, drugi časi so bili, ne, in potem sem šel v Rusijo in kar nekaj sem skušal 10+ kil, ne, in sem videl, koliko je lažji. In tam sem rekel, opa, pismo, če sem dober fizično pripravljen, koliko je lažji vse skupaj delati, pa pol, pa tam, ja, tam sem pa Pol sem videl, koliko je obramna igra pomembna, pa sem se to naučil, pa znam se odvrti tem fantom, ki zdaj ne znajo, mogoče toliko obramno igrati, pa tudi vem, da ne gre z danes na jutar. Ne. Pa tudi ne bom enega degradiral zaradi tega, če bom videl, da se trud mi že relativno zadost, še vedno to ne bo pol, mogoče v zadnjih minutah dobil priložnost, čeprav te fante so v Ljubljani so zelo strikni, pa več ali manj večina se zelo hitro uči. Pa pol še ta mental part, ne, da z dober teammate, ne, ker brez tega, mislim, sploh v tej ligi, ki smo zdaj, s to ekipo, ki smo zdaj, ki imajo super veliko kvalitete, ampak smo mogoče za to prvi, ki imamo to povezanost, mogoče bolj kot drugi, res je, da imamo zdaj res same pozitivne rezultate, pa se bo malo pokazalo tudi, ker bo šlo malo slabše, čeprav pri ljudih je vedno tako, ker gre res dober, pol ta selfishness ven odar, ne. Ko gre res slabo, spet selfishness ven odar. Na nek najboljše ene 2 tekme zmagati, eno zgubiti, 3 zmagati, 2 zgubiti in snek na sredini in se skos malo sam sebe popravljaš. Ne. Najtežje pa biti tako, ko smo zdaj mi kar uspešni in je treba fante dosti upozoriti na te stvari ali pa pri porazih. Ampak ja, veliko sem se, mislim, na sebi naučil in jim lahko svetujem zaradi tega, ko sem jaz sebe upravil, kako ne se oni. Pa znam biti pri tem potrpežljivno. Pa veš, kaj se mi še zdi, ne, ker, če se lahko navežem prej na tebe, ki si rekel, a ne, Klino, da fantje znajo povedati, da je strok, ne. Ja, strok, sam po drugi strani pa... To, da rezultati so tudi... Ne, hočeš nekaj drugega reči, pa mogoče zdaj to mogoče malo trda beseda, ampak ni idiot, ne. Ker mi smo imeli ogromno trenerjev
še v času bivše Jugoslavije ali pa Sovjetske zveze, se tam je bilo po moje dosti. Drug coaching je bil, veš. Ja, a veš ne, ker so bili strogi, ampak so bili tudi dobesedno D, ne? Da nam rekel kakšno grdo. Ma ne vem, če sem strok. Jaz sem o, se mi zdi, da je pa sicer je, hoče disciplino, pa to tako kot, kot sem jaz slišal, pa tudi kar sem opazil, ne? Ampak je vsem pošten. Pa ni, ni tako, ko bi rekel, ne, po moje, ne vem, a ti se dereš? Tako, a znaš? Redko. Ja, mislim, ni, leta še ni bilo prilike, da bi se res, da no, se bi res zmešal. No, ampak sicer ne, znam, nisi... ne, znam, mislim, mislim, tudi pride čist iz mene ven. Jaz se ne prijemo v mojo trenersko pisarno, pa rečem, zdaj pa šel tja se zdret. A pride ali ne pride? Če pač iskren sem, ne, in če se mi ni treba, se ne bom, ne. Tudi probam, poskušam ne žaliti, zaradi tega se no, osebni ravni. Mislil, ja. Ne vem, če sem strok, sem pa rad sem pa rad dosleden. Pa za vsak poskušam, pa mogoče mi vedno ne rata, ampak poskušam vedno povedati, zakaj to delamo. Vedno se vprašamo, zakaj. In jim znam in jim probam razumeti, zakaj to delamo. In mi poj lažji, lažji fantom sprejet. Zakaj bomo danes imeli tak trening? Zakaj delamo danes obrambo? Zakaj delamo danes set break? Okay? In jim to znam tudi na videu mogoče daj pokazati, mogoče mi vsakič ne rata, ampak vedno izhajam iz tega, da oni vejo, zakaj. Ne, zdaj, ni, da je zdaj tri ure drila tazga, da už crknu, ne? Pa ne veš, zakaj to delaš. Ja, to vedno vejo, zakaj to delamo. Ne? In tudi ta kultura, ko jaz dosti gonam, ne, je velika tražena še zdaj, zakaj hočemo biti taki, zakaj, in pol se naučimo, vse se pol naučimo na napakah, ne, se smo imeli slabo tekmo, ne, vse se je videl na jesenicah, DP, gremo na jesenice, sicer pripravili motivacijsko v garderobi, super, dobro, prijemo na let, pozabimo ti se stvari delati, ki nas krasijo in zgubiš z drugo ligo. Na roko na srce so druga liga, pa, pa brez zamere, ne, pač tako to je, pa ne pravim, da lahko si v drugi ligi boljši, kot nekdo v prvi, ampak zgubimo zaradi tega, ker nismo pripravljeni, ampak pol spet to pogledamo, analiziramo, pokažemo brez dretja, brez neke nervoze in smo naslednjo tekmo v ajsu spet taki, kot moramo biti. Ja, absolutno malo liga pomaga, ja, kaj greš ti ajs igrat, tudi fantje niso neumni, znajo se števati, koliko je tam ena plus ena, pa kaj ti ta ena plus ena prinese, ali pa greš v DP igrat, ker tisto podajo v brambe, blok strela, noben ne bo videl, ne, razen za ponosana, čeprav se pa mora nekaj zavedati v da igrati za Olimpijo ponos in da ne smeš kar puščati najprej ekipe, pa se, najprej sebe na cedilu, po ekipe, pol pa še vse te ljudi, ki nas spremlja po končni fazu, nekdo, ki nas za to plačuje. Ja. No, lepo izhodišče si dal, ne? Primerjava druga, prva liga in tako naprej. Ti si bil tudi trener v AHL in zdaj v ICE, zmeri znova hočem staro mi reči, ker sem še nevjer se spomnim in kakšna je ta primerja, koliko je to res razlika, kje se to mogoče najbolj pozna? A je to moč, a je to fizika, a je to nekaj... Razlika je enormna. No. Mislim, če vsem. In fante so, te fante, ki pred njimi igramo ali pa ekipe, so prič izkušeni, se lahko vsak pogleda, iz kjet prahajo. Ne, ne zaston prahajaš iz dela, iz Švitske, iz Finske, eni imajo z NHL-em izkušnje. AHL, druga najboljša v Ameriki. Ne prihajajo za stoni s tam, ne? Pač nekdo jih je pripravljen tudi toliko plačati, da pridejo to igrat, pol imajo te izkušnje, pol so močnejši, hitrejši, reakcije so toliko boljše. Vse boljše. Mislim, če jim pustiš, mal imaš hitro velike težave, pa vsaka tekma je praktično derbi. Ne? Mislim, tukaj ni ekipe, ki, ne vem, no, lanske Olimpija, bom bolj Olimpijo komentiral, ko mi na Jesenicah smo imeli dosti podobne težave, mi nismo imeli nobene lahke tekme, pa smo zmagali s tekmo v tekmo. Ne? Pa dobro, jaz sem jih tudi predvsej gnal, zaradi tega, ker sem vedel, da na koncu, kad tiska bo pomemben, bomo mogli biti ta pravi. In dostkrat se nismo toliko skoncentrirali, zdaj pa moramo Linz premagati. Mi smo pač delali naprej za nek prihodni cilj. Ne? In pač kaj vsega tekma derbi. Ne, in mi igramo z Lincom doma, je fantastična tekma, zgled Lince zadnji, pa dobro, zmagamo 3-0, ampak do 50 minute je 0-0. Ne. In se koljemo k norci. Ne. In je res tekma zagledati. Ne. Pa zdaj pride Alba, pa isto, pa bomo igrali z Nojmom,
ko so nek na sredini, pa imajo noro fantastično kvaliteto. To, to so fanti, toliko znajo, če jim daš malo prostora, mislim, kaj se to videlo na domačo tekmo, ker na koncu, ko so vam tri gole tako, dala. Tako je se vidi, samo malo spustiš tri gole v treh minutah. Mm. On, kac, drž, prvak, mislim, dujci doma, vse super. Gledajo, tja niso ta pravi 6-0. Gradsko tja je 9-0, to je to, to hiter. In če nismo ta pravi, to hiter, kar mogoče v Alpski ligi je ta razlika med prvim, drugim, tretjim pa zadnjim tremi res ogromna. Čeprav po drugi strani je pa tako, da, da, da recimo Nesinca, ko smo bili, bilo zelo, najbolj težko je bilo te tekme od spode igrati, ker jaz sem še vedno zahteval, da igramo sistem, pa da ne golfamo. Če bi jim puštil mogoče malo več svobode, pa da bi poskušali stvari, ki za moj okus ne smeš jih v hokeju delati, bi verjetno lažje zmagali. Sam na dolgi rok bi nam pa to namenčenim bi nam prenesel pa take rezultate, ki smo jih imeli na koncu. No. Pa veš, kje se tudi vidi, mislim, kaj zdaj glih govoril tudi, koliko so to res kakovostne ekipe, ne? Ne vem, koliko spremljate za recimo Champions League pač v hokeju, vsi so šli naprej, ne? Se pravi, teli naši ebel ligaši, če lahko temu tako rečem. Ne, pa se se Bolcano, Kaca, razumeš, ne? Ne, pa se, fantje se iz te lige, pa to je super dober odskočen deska za vse naše slovenske fante, ko primerjavi, za slovenske razmere je ful dobre pogoji, finančni, vse tako. Ampak v primerjavi z avstrijskimi klubi veliko slabši, ne? Ogromen slabši. Ne? Ampak Bek z Nojma pred dvema dnevoma prestopil KHL ekipo. Ne? Vsi te fanti na Jesenicah, Jeglič, Sabolič, ja. Tičar, so iz Ebla, tudi prek reprezentance, ja. Šli naprej in so si nekako zrekli eksistenco. Ne? Ja. In je za fante super dober motivacija in je potem valjda lažje z njimi delati. Ne? Ka pride Alba sem, prvič, imaš 3000 ljudi v dvorani, ne 300, tako kot nek drugeta. Ne? Veš, da za nekojem igraš, ko začnejo navijači pet, šalalala, ne? Je štimo ga in se lažje spuši. Tudi njim lažje. Vsem skupaj lažje. Meni lažje, njim je lažje. Klub je verjetno lažje. Mislim, sem pripričan, da je lažje, ne pa vse skupaj. Je pa enormna razlika. Se sploh ni primerjal. Sploh ne moreš točno povedati, ne? Ker je vse razlika. Ne. No, ampak kje je pa zdaj letos palček, kar Olimpija v tej ligi definitivno je, kje je ta prednost, da ima Olimpija s tekmo manj eno točko več od drugega? Pač ne vem, kje je bilo to, ali je bilo to, verjetno se vse pač poklopala, ne, ker kaj si pričakoval iskreno pred sezono? A so se pričakovanja kaj spremenila zdaj? Ne, iskreno, ko sem se jaz začel z Olimpijo pogajati, to je bilo dan po državnem finalu zadnje tekme. Ne vem, po moje, da sem bil jaz edini, ko sem res v te fante varjel. Pa ne tako neumno, da bi rekel, mi bomo prvi. Ampak jaz sem res pripričan, da si zaslužil priložnost. Velika večina teh fantov je že kar nekaj preigrala. Niso tako mladi, až tist, z mladincov gor. Te fante so vsi bili nek že tujci, mimo Magovca, ki ni več mlad, pa je gro na Slovaškem, pa je gro v Franciji, pa je res dober, ampak ni nikoli imel možnosti za tega, ker prihaja iz Slovenije. Iskreno, ker ti gledaš skautaš igralce, zdaj za Olimpijo, če nekoga dobim iz romunske lige, jaz ga sploh pogledam, ne. Pa je lahko dober, ampak nažalost gre to tako, ker igralcev imaš na stotine in nekje mora začeti. In zdaj, če so te fanti dobili nekam drugem, da so jih nekam ponujali, so pogledali, Slovenija, pa bom raj nekoga za HL z Amerike vzel. Ne? Ja. Pa vprašanje, če boljši. Te fanti so veliko preigrali. Pa imajo izkušnje, individualne, ekipne, v konc koncu so dobri, pa naša prednost je predvsem to, da imamo 4 napade, ki so dobri. Mm-hmm. Potem so bili na vrh tega, sem res poiskal tujce, ker sem dobil tist, kar sem si želel in pa Olimpije dobil tist, kar je želel. Ne vem, Guillaume Leclerc, prvo stel Cajsa, na treningu vsak dan gara. Ne, Jona Irving, ki je zdaj nasrečno poškodovan, to je garač, ne. Wade Murphy isto. Piše malo drugačne. Piše... Veteran player. Ja, piše malo drugačne, sam mapa je pa na nek način lider sračilnice, ker tako, ko on dela z njo v dan eno nisto priprava, ne bom rekel, da je največji garač, ampak ima pa neko kvaliteto, pa konstanto, pa predvsem pozna ligo in pol vsem skupaj, če ne v končni fazi, če ne njim, pa tudi meni zna pomagati s kakšnim nasvetom. Ne. Predvsem to, da imamo 4 napade, da imamo mir od zadaj, od predsednika Jože Kovača, ki dejansko je mir, da smo se nekaj zmenili, to res drži, pa da so fanti dobri. Ne, fanti so dobri. Jaz sem videl, da
Zdaj, da bomo tok, ne, to, to bi lagal. Ampak kaj je bil cilj pred sezono? Cilj je bil čist simpel. Pač, moj cilj osebni je biti prijat noter, pa tist, kar jaz verjamem, da pije vodo, vsak ekipi, tudi tisti, ki ima najboljše igralce v ligi, bi mogel biti to cilj. Vzpostaviti kulturo, pa identiteto. In da pol fantje to verjamem, da, to res, da je to res lahko dobitna kombinacija in da moraš tako igrati, če hočeš biti uspešen. In, in to mi je bil cilj. Pol, kaj smo ti zdali čez, pa je bilo veliko dela v to vloženega, pa smo se veliko pogovarjali, pa veliko, pa tudi fanti je bilo mogoče malo na začetku strah, kje bodo, ker so od vseh slišali, da to ne bo ni možno, ne? In so pol tudi oni hoteli malo dokazati, če bilo tista motivacija, us against everybody, je šla hitar stran, ker motivacijo mora znotraj sebe najdeti, ampak, ampak pol vse skupak tega, pa, pa dobri so, se niso kar slabi, jaz ne maram, konc koncev, takrat, ko so še sinice noter, so isto imeli no-name player. Je, pa ne, veš, kaj je ta percepcija, ker kao smo najmanj denarja vložili, kot klub govorim, Olimpija in pol je percepcija, kao vse smo za tega toliko slabši. Ampak to, zdaj se Šive dobro rekel, ne, to doskrat ni nujno, ne, ker ti v Ahero lahko kupaš igravca za, ne vem, 50 jurjev, pa ni nujno, da bo tako kot en tle, kaj za 25, ne. Bosta lahko tle, če ne bo to ta boljši, ne. A veš, ne. Ne, pa, ne, pa, pa seveda, nisi vedel, kakšen bo ta preskok. Ne, pa prihokaj tudi tako, ne. Zdaj, vprašanje, če boš ti nekoga dobil tujca, dobil tujci govorimo. Ti dobiš enega za NHL, ki je grob, ne vem, 3 leta NHL, po 40-50 tekam, pol se malo po Evropi paše, ampak on je navajen high standardov. V NHL-u pismo potujejo po hotelih, spijo noro dobrih. Ne. Mi gremo z avtobusom brez sliparja, jemo malo na poti, kaj je pač ta trenutno naš, naš domet. In zdaj, kaj ti tega fanta dobiš noter, on sebe vpraša, kaj meni tega treba. Ne. Jaz sem bil v NHL-u, kaj sem jaz zajebil in ima skozi te dvome. Jaz sem iskal fante, ki so motivirani. Ne. In, sem dobil, in smo dobili Gijoma, smo dobili Wade, ki sta bila motivirana, da dokažete znotraj, da ta šla naprej, se ni skrivnost. Vseh bomo težko mi zadržali. Ampak mogoče boljš dobiti malo no name v tem smislu, pa res visoko motivirane, ne? Kaj pa tiste, ki so že nekaj dal čest. Ja, če pa ti dobiš, ne vem, lahko plačaš tujca 300 euro na let, ne? Pa bo pa itak motiviran s to, da tam ostane, ker to je pa že tak dnar, da 5 let igraš, pa, pa če si mal pameten, ti nekaj ostane, ne? Se ste v bistvu prvi na treh lesvicah, no, zaenkrat v ligi. Se pravi prvi pač overall, a potem pa prvi po penalty killingu, pa ta lesvica mi je bistvu zanimiva, a pa scoring efficiency. Ma scoring efficiency, to je tako, no. To se bo slejko prej bo šlo, zdaj smo na 14-ih, tam 14%. Ja, 13,3. To se pravi, koliko so tako strelo gre v gola. Ja, okay. Če bomo tam ostali, bo dober. Ne? Realno je tam okrog 10, ampak ok, scoring efficiency tudi iz tega izhaja, da smo toliko skoncentrirani na obrambo, pa da toliko dobimo ven enih pozitivnih vibracij iz te obrambe, pa s tem, da smo konkurenčni, da polka prije vsako šanso je že bok, že živ, ne? Že v pismo, to je to. Scoring efficiency, če bi igrali slabšo ligo, bi bil verjetno slabše. Ne? Zaradi tega, ker so toliko bolj pod pritiskom, da možeš dati. Mi smo pa res pod pritiskom, da igramo dobro, da smo zajebani tam, kaj hočemo biti zajebani, da smo na blizu, da oni ne obračajo palce proti našem golu, da imamo ta fokus in pa z tega vam pride. Kar se tiče penalti kilov, je tako, da rabaš tam predvsem fante, ki znajo to odigrati in imamo super dobre fante, ki znajo to odigrati in je tam super. Kaj ti pol ni všeč trenutno? A je kakšna taka prvina? Kot ekipa, recimo. Zato tako tekme se nekaj naučimo. Ne, če grem zdaj na zadnjo tekmo, mi sigurno ni bilo všeč to, da nismo znali prideti pred gol tako, kaj bi mogli, ker so bili oni res fizično toliko dobri, pa ne moramo prideti za ogrodo, pa reči fanti, oni so toliko dobri fizično, pa ne moramo prideti pred gol. Jebem Boga, gremo pred gol, gremo nekaj narez za to. Ne. A zdaj bomo trenirali, bomo kakšno tono več dvigali v fitnessu, ali bomo to pogledali, recimo ta stvar absolutno zadnje tekme, pa na takih tekmah, ki je bila zadnja, powerplay mora razliko narediti, pa jo ni do konca naredil. Ne. Zdaj, zakaj do tega prišlo, treba pogledati, treba to pokazati, da vidijo spet ta zakaj, ne. Pa pol let na trening, pa to probati nekako popraviti, pa če bojo znali popraviti, smo spet boljši. Ne. Zato vedno govorim, veš, z dnevo dan boljši. Se vsako tekmo analiziramo, pa se nekaj z dne naučimo. Da bi bilo pa zdaj nekaj absolutno slabega, pa da bi rekel, to smo pa res slabi. Pa ta trenutek ne. Sej, koliko je mogoče še v bistvu pač video analize, no?
Velik. Ja. Ja, mislim, vse ko tekmo, jaz nisem, mislim, zdaj imaš trenerje, ki dajo vino, mislim, te novodobni ali pa malo starejši, se ni važen, gre v neko sfero, da je te vino analize, mislim, jaz poznam trenerja, ki analizira vsak trening. Snima trening in potem fantje gledal trening. Jaz ne grem v to sfero, zato ker se mi zdi, da mora biti fantje predvsem sproščeni, da ta preveč vino analize je škodi in da pol kar naenkrat začnemo več razmišljati, kje mora kdo stati, pa kaj mora kdo delati. V bistvu pa rabaš imeti pri hokeju velike emocij, pa velik reakcij dobrih. Ne? In to pol, če pri razmišljanju, to malo zgubiš. Imamo video, po vsakem tekmi imamo 20 minut videa, ka meni vzame 5 ur, da ga pripravim 20, pa pol fanti včasih, če so malo slabo, da si mislim, ja, škvat, jaz 5 ur sedim pred tem, da vam pripravim nekaj smotrnega, pa smiselnega, vi se pa malo partizujete. Tako da vsako tekmo svojo analiziramo, pred vsako tekmo se na njih pripravimo, včasih je tega malo več, pa malo individualno pogledamo, če se napake ponavljajo, pravimo malo popraviti. Mislim, poskušam, da ni tega preveč, pa da še vedno ostavamo znotraj kulture, pa še vedno jaz rad vidim, da fantje igrajo sproščeno, da veliko iniciative vzamejo v svoje roke. Ne, zdaj, če ena stvar res nagre, recimo na powerplayu, pa imamo soliden powerplay ali pa zelo dober. Ne. Jaz težim, da vzamemo momentum, da jih outwork them, pa da imamo traffic. Pa znotraj tega, ste pa dobri, jaz jim vedno pravim, vi ste dobri, odigrajte, tis, kar vidite, ampak paki morajo biti na gol, moramo imeti traffic, moramo pak recovery paka, moramo dobiti nazaj, na kakšen način in probam, in valjda povem, sredina mora biti odprta, zdaj, to izvajo ali ne, druga stvar, ki pol na ledu je to ja. Hiter, da to mora on pol opaziti. Jaz nočem biti en tisti trenerov, ki je PlayStation. Kaj imaš trenerje, ki so PlayStation? Trener Filaha, čisti PlayStation. Pride vsem, pozabi drsati, pozabi bedati, pa 6-0 za nas. Zdaj, kaj pije vodo za njega to, za mene to. Ne vem, ampak se mi zdi, da je ta kultura, identiteta, da je to res Biblija. Imamo mi tudi sistem, vada, skozi drkamo to obrambo, pa ko ne vem. Sam znotraj te obrambe je spet tuk. Samo pak se malo drugače odbije, že ja. Drugače, že druga. Ti moraš igro brati. Se je v bistvu vredem pač pripeljati igralca v pozicijo, da bo enkrat sam videl na pečledu, kaj se pa zgodi. Ne, pa se oni tudi vsako tekmo, mi super dobre programe, ko dobimo vse tekmo zrezano in dobimo milijone njih, mislim, na tisoče nekih parametrov, ki so dobri. In vsak igralc dobi vse svoje smene na svoj mail in si jih vsi pogledajo. Jaz ne grem vsega posebej gledati, jaz gledam, naziram celo tekmo in oni vidijo in jaz imam fante, ki pride, spet Gijom, ne, on pride doskrat do mene, pravi, gledal sem tekmo, ti, videl sem to, kaj ti misliš, ne, pa pol probava. Pri slovenskih fantov je tega malo manj, ker so bolj zadržani, ker spet ta komunikacija skozi manjše selekcije je bila malo slabša in pol niso navajni pred trenerjem govoriti, ne, mislim, enormna razlika je med tujino pa jaz vedno pravim, fanti, moja vrata so odprta, pridite pojeti, če vas kaj teži. V tujini, pa Tomaš, v časah že preveč, to hodijo k tebi, pa pravijo pismo, ej. Ska drugi ne, oče. Ne, pa je fino, ne, pa jaz imam mrti gravcah prije, ej, zakaj nisem jaz na powerplayu? Mislim, zakaj jaz nisem, pa mu lahko jaz povem, ampak ta želja, ne, tega v Sloveniji malo manjka. Jaz bi si želel, da bi bili bolj. Rama je surle, ne, ali to skoče reči. Ja, ne, na sincah je bilo sploh, tako, so bili sploh, tako, dost, sploh ni noben odpršal. Kle imamo že karakterje, no, v Ljubljani mal večje, no, že znajo kaj, no, za kakšno stvar zaratiti, ampak vse pol rešimo skupaj, no, se jaz pol nisem tak, da my way or highway, se zmenimo, ne, se delamo, jaz poskušam dobro delati za njih, oni dobro za mene, se nekaj skupaj hočemo ustvariti. Je pa res, da v končni fazi so pa določene stvari, tam pa ni popuščanja, ne? Tam pa nočem, da se nekaj popušča. Ampak zdaj, ok, video analize, redni trening in vse, super, ampak vi imate 3 tekme na teden. Koliko dejansko vi trenirate vmes? Koliko je to potovanja? Se pravi, pre-season je kle definitivno. Pre-season je dober, pa kakšen dan v tednu, kar res naredimo dober trening. Mm-hmm. V fitnessu smo vsak dan, razen na dan tekmene, smo vsak dan, imamo super support tudi z fizične strani, da dobimo programe, tako, kaj se zagre, pa potem fantje dajo feedback, da je preč, da je premal, potem že tudi malo sami vemo, koliko pa kaj. Bolj malo, ne, zaradi tega, včasih, jaz še vidno pravim, včasih se dobimo skupaj, pa gremo mislim, da je tako, no, če je tekma,
recimo v petek, pa v nedeljo, pa da sta obidve domače, pa da se odločimo, da bomo imeli v soboto trening, gremo let za 20 minut. Mm-hmm, je verjetno sestank, pa ta pogovor, pa ta fizičen trening, kar ga imajo prej, veliko delka tist na ledu, ko gremo samo malo flow, dvaj narez, da se malo prešvicajo, da imajo nek občutek s pakom, da, se, da v bistvu uživajo na ledu, da, da delamo zahtevne stvari, da jih ne, ne zajbavam z nekim sistemom, pa da gremo gor, pa delajo stvari, ki Ja, jih imajo radi. Mm. Ne. Tako da med sezono bolj mal. Ne. Mislim, eni treneri imajo več, eni imajo manj. Mi moram, jaz še vedno mislim, da, da, no, da ta prave noge, mi, mi nikoli ne pravimo, ko se počutil, mi pravimo, se imel noge, ni smel noge zadrsati. Ne. Meni je najbolj važno, da imajo na tekmah noge, da, da, da to leti, pa da smo drsalno dobri, ker to, to, to je pa naš, naša prednost pod drugim ekipam. Se tudi zdaj videli. Alba, super dobra ekipa, močni vse, ampak nadrsali smo jih pa, ne, in smo bili blizu, ne, naslednjih bomo pa še rukali. Pa, ampak po Albi noben je rekel, da, da, da hoče manj v fitnessu delati, ne? Si, kaj si rekel, ne, prej, pa časih, prej, da, da, ne, da pa so bili močnejši. Ne, pa se je varjali imeli frej, ker je glih pauza. Ja, ja, okay, smo, ja, ja. Smo imeli tri dni ja. Frej, reprezentanti so tako, že naslednji dan. Dobro, da nismo v Rusiji. Ne, ne, pa ne, pa sej, glej, pač tudi svet je šel malo naprej, mladina je malo drugačna kot včasih, imajo dostop do, se je videl, kako, kako trenerji komunicirajo po drugi, pa zdaj so že te fante toliko dali čez, da so imeli dobri trenerji. Ja, se si rekel, niso več mladinci, in jih ne moreš več prehvajati z nekimi neumnostmi. Ne? In, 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 ma ne, ma super smo. Če videl skupen cilj, pa videl, da zadeva pije vodo, ja, pa je to tisto gonilo, ki ve, ja, pa, pa, da boš odbor bo. Pa možnost imajo naprej, ne? Absolutno imajo možnost. Mene, ta, to sezono mi je toliko lepo videti, ki pač tisto, ki hiter prdrsajo pač v napadalno tretjino, ne. Pa kaj en, ki bi lahko strelil, pa vid, da nekako lahko pak spravi do enega drugega, ki ima pol toliko lepšo šanso in, in je par golo bilo takih. Ja, čeprav jaz jim vedno težim ne strelajo, ne Pismo rosno. Shoot the fucking puck, boys, come on. Ne, pa ker res zgledali tako, ki svoj cajt, ki je Arsenal bil še dober, ne, iz ki so rekli, da oni se zmer ušetajo noter v gol, ne. Ja, ja. To, to je bilo dolgo nazaj, ampak. Sam, še biti vsako. Jaz sicer fuzbol na svem blodu, sem Arsenal že dolgo leta nič ni zmagal. Ja, to je. Ješ, pa Mourinho, ki avtobus me da parkirati tam, pa je nekaj, dobro, zdaj je oni tudi že malo pase, ne, to je že tudi stara zgodba. Glej, to, jaz sem sami sebe pač norca ne, pa delim, se to je to, se zdaj, če ne bi dal golo, bi verjetno bil težil, fant je več tret, več sem, nam gre, kaj nem zdaj, kaj nem zdaj. Ja, to ne so pač... Streloma je še zmer, se mi zdi, da imate dost. Ja, ja, ne igrajo, ne, ne, ne. Ste najboljša in napadala in obrambna ekipa, ne, ja, največ date najmeni. Največ golo so dali, najmeni ste jih dobili zemlje. Ja, ne, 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 ampak okej, okay, te stvari... Kar se pa tiče Arsenala, ne, umetniški vtis pred pokali. Ne. Eno z drugim. Zmagat, ampak ne lep način. To je sistem, ki pač v svetu futbola ni varianta. Ja, da vem, sam če imaš za to resurse. Ne. Če, okay. Si pa, če, si pa taka, če si pa taka zgodba kot Olimpija, kaj ne, pa hokej je tudi malo drugače. Drugače. Ne, hokej je tukaj drugače, da tudi, tudi v NHL-u imajo, kjer ekipa zmaga? Tista, ki je najbolj greedy, ki, najbolj, ki se blokirajo strele, ki gre najbolj pred gol, pa ima na en Tampa Bay, ima fantastične posameznike, ampak ki pridejo tekme, ali pa pri nas dober, ima Monžeta z dvema prstanoma, pa bi on statistično lahko boljši, ne? Sem prepričan, ampak ni zaradi tega, ker dam poudarek na obrambo, ki to pije vodo. In, veš, koliko imaš v en helu igravcev, ki bi lahko Stanley Cup zmagali, pa ga nikoli ne, ki pač tega noče delati ali pa ne znajo. Ali pa nimajo nekoga, ki to prepriča. Ne, se, ne vem. Večkin skor ni tako ratala, ampak mu je na koncu. Dobro, samo on je pol spremenil, ne, pa ja, začel ja, nazaj drsati, ja, pa je blokiral ja. Strele. Ne, se je podoben. In hokej je malo drugačen. No. Hokej je tist za garbač port, ki moraš, veš, ki je effort, ki je grit, ki je kri, ki mislim, ki je borba, ki je ta hate. Veš, kot mi rečemo, daj, ko jim jem, a ne? Mm. Morših sovražati. Kot lahko vnaš, le, nismo. Ne, nismo. Vse sem že velik. Morših sovražati. Ne. Hokej je pač tak šport, ta umetniški vtis je čist drugačen. Pri fuzbolu en pa... Mislim, dobro, ti spopada bi le, to sploh. Le, enkrat pa, bi mogel mogoče fuzbaleri na hokejski trening prepelati. Ne moraš.
Ne, jaz ne, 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 vseh fest v blizini. Kontra bi šlo, ker, ja, ker, kaš, ker velik fantov bi... zna futbol igrati. Čak, ne, ne, zna, ja, dobro. To je ta glavno grevanje. Sam telih, telih. Ja, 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 jaz futbol sicer ne maram, ampak ja, igrajo ta one touch, ne, pa jim žoga ne popada po par minut dol. Ne. Znajo, imajo feeling, se športni, mislim, hokejisti imajo feeling za žogo. Pa za te stvari, ne. Ampak futbolerji bi se veliko lahko naučili. Ma ne, ma, futbol je super dobro, vem, da je fizično zahtevna. Ne. Ampak mene pri nogometu moč dve stvari. Igrajo dve tekme na teden, ampak oni so blazno skozi zmatrani. Zmatrani, ja, to, to. Pri nas imamo tri v treh dneh. Ne. Zdaj bojo fanti igrali v reprezentanci četrtek, petek, sobota, tri tekme v treh dneh, trikrat na glavo, pismo, pa jih boš v nedelo vprašal, kako si dober sem. Ne bo zmatrani. Ampak ok, pustimo to. Pa pa pri futbolu, prosim, da imamo predsednika tam na... ne spremenijo to, za te faule, ki se mečejo, bi to, je bi ga zaključil za tri tekme, pa če bi jaz bil trener, moja pa rekel, fanci, edina stvar, ko ne smete delati, ne smete divinga delati. Če mi kdo diving naredi, bo drug dan ne bo igral. Bi denar ukazano vedeti. Ma ne, tis ni zagledal. Sem to se skoraj naselil tudi v hokeju, ne, pač. Ja, sem tudi je malo tripinge, ja, to, ker je glup pravil, ker ne moreš, kako je lahko istočasno in diving in faul. A veš, kaj piska včasih sedniki. Ja, pa lahko to razložiš. Pri nas, recimo, pri nas je Blaž Tomaževic zna. Še prav zanimiv, letos ne pada, ne. Zdaj, v tej lansket, ko smo še skupaj... Ne. A sej, a škaj, sej veš kako, toliko sem pa še malo selfish, kot en pade, pa da piska sem kar kurc vesel, vse imam powerplay. Lih toliko delač ne bi šel, ampak mi pa všeč, da znajo fanti na drsalkah ustati, pa znajo biti pokončni, pa znajo, ne vem, s polnim prstom igrati, pa ajde, s pretresom možgan lih ne, zaradi tega, to ni lih zdravo, ampak znajo igrati z dosti resnimi poškodbami, ki bi moče pri drugih športih se ustavili za 14 dni, pri nas pa stisnijo zobe in to. In to mi všeč, ta grit mi všeč. Po karakterno, po dojemanju, pa po nekem spoštovanju do športa je v bistvu mogoče rugby še najbližji hokej. Ja, ja, rugby so norci. Mislim, rugby so to... Mislim, bil sem v Franciji, ker rugby blazno popularan, pa smo šli na par teka, me sicer pravilno poznam, ampak oni so brez norci. Pa to, se, tisti je pa, uf. Ke Gusar prej omenil malo že sojenje, ne? Kako pa, kaj groza sod? Ja. Groza je dober sodnik. To je... Groza je super, no. Zdaj ga je tudi ta pohvalu, sem bral glih zanč na MMS-ju, tako je zančevem sodu, a veš, kaj je bil ene čelo, nekog tekam. Linic je rekel, pizda, lej, ful je v redu, pizda. Ne, groza je v redu, no. Groza je v redu. Ne, pa sej, sodniki so, pač ljudje, vsi delajo imamo napake, ne. Kakšni jih večkrat, kakšni jih malo manjkrat, ampak v ajsu sploh je svojenje zelo dobro. Za fuzbolerje vemo, ne, da zelo radi igrajo pač PlayStation, pa sploh, če so oni noter, ne, kar pri nas ni. A v FIFA misliš? V FIFA, ne. Zdaj, v NHL-u je po Olimpije je noter, ne. Ja, je. Ker je pač ice v bistvu noter. Je kdo v ekipi, ki tako igra? Nijem pojma. Ne, res, ne pa vem. Doma z tamalimi. Moje dva fanta sta dobila letos za rojstni dan skupno darilo PlayStation. Pa so mi drugi pričali, daj šive, daj pa kup, se boš to ti. Pa sem ga že dvakrat, sem ga za en teden vzel, kakr nekrat sem se začela kloftati pa tepst, pa sem rekel, to ni več sprostitev, to je pol že same neumnosti, pa sem ga vzel. In zadnji smo lih nek pr Egonu Muriču v tem, bil smo v kristu, ker mi da imamo sestre, ne. So tam videli, da je Olimpija naj, so tam mali, so začeli po kauču skakati, ker doma nimamo hokeja, zdaj upam, ne smem reči, ampak mogoče bo dobila slejko prej hokej, igrata FIFA, ne, valjda FIFA je prišla zran, igrata FIFA in zdaj sem se že prvič, pa ga imamo že pol leta, fantamata Julija, rojstnan, se pravi že kar nekaj mesto tega sem rekel Gabro, tam imamo, dej, gremi, jaz sem futbol stavil, pa mi je mogel naučiti, kje se poda, pa to, ker mene te igrce toliko ne zanimajo. In me toliko me nascal, res. On je z mano tika taka, da se reče tako, da se podaje, tak, to se je šlo. Jaz sem nekaj hotel driblat, se pravi, tamal je to gajstan, da hoče ta velik fuzbol igrati, da lahko faule dela. In on vsako tekmo dobi tri rdeče. Ker tam sam kos, on kosi, ta velika, veš. In je prav zanimivo gledati, ampak... Pone se raj hokej drži, no? Pa, ne, tamal je, mislim, oba dva, čeprav ta velik je malo prostorsko, tako zna malo na stran, pa lepo podati. Tamal je pa gajstan, ja. Tamal je pa ta prav. Mislim, ta prav, vse sta oba dva, no? Vse, mislim. Tamal je šest, pismo. Lih dono smo imeli tekmo proti Senicam, pa sem jih jaz pelil gor,
Pri smo enega tako pokosil, ne dva, kad sem rekel, dobro, še dobro si. Joj, pazi, ta malo mene poznajo tukaj. Ne? Ja, ne, ja, ja, ok, ampak še kaj zanimivo to, kaj, kaj na konc treninga, kaj pa zmatram, pa mami, ja me neseš do avta. In pa še vedno ta malo. Valjda, ja. Vrhunsko, no, res. Jaz bi mogoče zdaj, kaj mislim, da v hokeju se ne moramo temu izogniti. Če imaš mogoče pač najljubšo ekipo v NHL-u, pa če dnar ne bi bil v bistvu mito, koga bi pripelo. Pole kopija, seveda. Brez smo za celo peterko. No. Celo peterko? Ja. Zdaj si mu lajšo, evo. Zdaj, veš, kaj, to jih je toliko, da... Čekaj, kakor vem, jih je šest na ledu, ne, še golman. Ja, evo. Dobro, golmana imamo najboljšega v ligi. Ne, ma zdaj, ta trenutek bi težko rekel, da pokažem ga napevil, ker sem svojim fanci, res. In mi res zaupam, so mi res, dost kot rečem, ampak res, ampak to ne lažem. Res so mi kosi novi, res jim želim vse najboljše. In če imam kdaj kakšen problem, zanj sem imel, pa bom pustil ime od zunaj, sva imela en problem, velik, tako, kar velik. Mi, da so ga vedela, vprašanje, koliko je začutila ekipa, pa sem ga pol, en dan smo li pol prosti, pa sem se komu zdržal, ga že ne poklical. Pa je pa prišel na sedem, pa sem ga poklical vnotra, pa sem upisal, pa sem rekel, a ti res misliš, da jaz hočem kaj slabega tebe? Se, ne, to, kar sem ti rekel, ni slabo, to se sem hočem boljšega narediti. Tako da so mi res, kar sem imel, tako da ne vem, če bi imel, ampak ok, zdaj gremo. Okay, vse ajde. Zvezde sveta, sigurno McDavida, sigurno. Beki. Vem, pa že tako gledam, če imam McDavida, kaj hiter, bi rabo enega, kaj mu dela malo prostora, ne vem, ampak McDavida sigurno, bom spustil, ampak ne bom celo petorko, bom sam McDavida sigurno, odbekal Foxa z New York Rangersov, tak, ali pa te tam mladi, ki so res dobri drsavci, pa kar je znajo, kaj pripedamo, kar recimo da njega, pa kaj pa vem, od Golmana pa Veseljevskega, no. Ali pa Brandon Pointa bi to vzel, zato, ker ga osebno poznam, mislim, sem imel možnost z njemu en teden delati ali pa biti zraven, kako dela in je fantastičen karakter, fantastičen hokejist, borc, mislim, super igravc, mega sigurno, Nikita Kučerov, evo, pa imam cel napad. pa od Golmana Veseljevskega. Zato, ker je... Visok, skoraj 2 metra, pa ne verjeti na tlet, pa tudi dokazuje, da je kar najboljši, če ne. Mislim, je najboljši, če ne najboljši. A pa imaš v NHL-u, kjer v ekipo, ki ti je zelo blizu? Ali... Ma malo po defaultu, zaradi tega, ker sem bil tam, na njihovih pripravah tempa, zato, ker sem videl, kako tudi draftajo, pa kako dajo podarka na osebnostih in draftajo v peti, četrti, peti, šesti rundi znajo dobiti dobre igravce, ki se res koncentrirajo na njihov karakter, pa njihove familije, pa z kakšnega backgrounda prihajajo in so v tem blazno uspešni in tudi, če nisi tak, ka more, te tradajo. In so imeli super dobrega beka, recimo v AHL-u, 50 pik v AHL-u, tako, ta prv, da gre v NHL, so ga oni tradali, ker ni bil dober karakter. Pa šel v Rangerse, pa imel tam težave, pa se pa je ta kakvancan težave prinaša posod, kamer ko gre. In to je ful fascinantno, da imajo možnost, pa če v prvi rundi greš po kvaliteto, ampak tudi tam izbirajo karakter, se poglobijo, vse verjetno vsi, ampak oni imajo res poseben občutek, so imeli za to in res to veliko podarka dajo na temu in tudi vsekeč, ko sem bil zraven pri debatah na kako delajo video analize, pa kako delajo, se vedno malo dotaknejo, kakšen je ta fant po karakteru in zakaj tega ne dela, ker je njegov karakter tak in tak in ga probajo pol še malo karakterno preusmerjo. To se pravi, imajo nenormalno hud scouting. Ja, dober scouting imajo, se njihov takrat, ko sem bil jaz tam, njihov glavni scout guy je draftal kopija, ne. Pa je lejo. Se za ti scoute se tam kar malo borijo, da res dobro dobiš, ne. Ali pa, saj tisti ta glavni, ki so, da imajo en sistem postavljen. Pa tako. Pa to mi je bilo ful fascinantno, kako delajo. Mislim, pa koliko so jim te odnosi pomembni. Ne. Zdaj ne vem, mogoče posodkov, ampak jaz sem bil tam in bilo to ful dobro. Mislim, mi je bilo res všeč, zanimiv. Na takmo najvišjem nivoju gledajo, ne vem, kakšnega ima fotra pa mat, pa z normalne familije, ali je
ali ni, kakšen je karakterno, mes pač mi res všeč. Ne, tako. Tako da temper. Ja, se recimo košarki, ne, imajo v bistvu, imajo pečivo trenerji, imajo Bradović, ne, imajo dobro zdaj Partizane, drugač. Ki je bil predvsem v Grčiji, on, vsi te pač balkanski trenerji po Evropi, ne, pač vsi te igravci, ki so jih njemu skauti kazali, ne, je on klical te svoje trenerje, da je vzam tega, vzam tega, vzam tega in potem po, bistvu, po koncu sezone je pač on poklical vse, ne, in je od vseh teh zbral enega, ne, ker od vseh unih mu je, ne vem, rekel, lej, ta je v redu, ta je ne, so, okay, a veš. Se, jaz dost podoben, se recimo, ne. Dober, Leclerc sem poznal, že, sem že vedel. Ne, za Wade Murphyja, ajde, pogledaš 3-4 tekme, vse njegove menjave. Jaz sem klical 5-6 ljudi z njem, vsakmu igralcem. V načetku še nisem, pa sem videl, koliko je pomembno, da imam, da imam virtualen pogovor. Ne. Če on v Kanadi, jaz hočem njega gledati. Ne. In neš, kolikrat se je zgodilo, kakšen igralc, ki ga začutil, da to ni to, da je on prevara. Kaj bong skril stran, ja, od kamere. Ne, ja, recimo. Ja, ne, pa da ni zainteresirano. V bistvu ne, pa, ja. Pa vidiš njegov body language. Veš. Jaz pol, pač v svojih zmožnostih tudi pokličem za vse, za Jono, ne. Za Irvinga smo, sem tudi klical na Slovašk, pa tega, pa tam sem imel neke svoje igralce, pa pol vse pokličeš, pa vprašaš, pa če dobiš, mislim, Murphy bil na meji, zaradi tega, ker sem pol ene stvari so prišle ven, da, ki mi niso bilo všeč, pa sem pol nega klical, pa sem rekel, wait, čist iskreno ti mu zdaj povedal, kaj je s tem, kaj je s tem, kaj je s tem. Pa sem imel res odkrit podgovor, pa sem mu pa zaupal, ne, se če mu ne zaupal, pa da bi ga pripelil, pol bi on verjetno se hit poslov, ne. Tako da se jaz tudi poskušam. Ne. Tudi recimo, veliko smo menjali teh Slovencev. Ne, veliko je bilo tega, zakaj Šturma? Pa zakaj te Jeseničane zdaj voz? Zakaj se imamo mi te svoje? Pa karakterno so te fanti, ki sem z njimi delal, super dobri fanti. In bojo znali ekipo vedno dati pred sabo, ki mogoče te, ki so se mogli posloviti, tega niso znali. Ali pa so imeli tak renome pa pedigre, da tega ne delajo. In jaz takam, mislim, videl sem pa, da mora biti ekipa. Ne. In pol raj pripela še enega, ki sem jaka Šturem, pa od njemu noben nič ne govori, ne, ampak on je karakterno ful dober, ima nek, pa še hokejsko dober, sto, ker ima višino, ker je dober drsalc, ker moče napaku, pa ker sem zaradi karaktere, ker on je 13. napadalc, recimo, če smo vsi kompletni, ta vloga mu je dodeljena, pa ta vloga se zna spremeniti, on po tekmi ne bo šel na sran domov, da on si pa zasluši več, ampak je sprejme, ve, da sem jaz njemu zadovoljen, ve, da moj prihodnost v Olimpiji, če bo to tudi naprej, ker z razliko od tistimi, ki so se poslovali, bi jaz imel težave. Mislim, bi ne bi dobil minutaže, ko so bili navajni, te vsi fanti so bili navajni get powerplay. Zdaj jaz prijem noter, pravim, ti navšla powerplay, če nimam karakterno močnega, bi bo on začel srce se produšvati, ne bo več dobro treniral, bo hodil z enim mindsetom v garderobo, ki ga jaz ne maram in bom imel samo štalo v garderobi. Pa jo imamo mogoče na nek način več, kot pa v Ljubljani, ker na Jesenicah, ker so jih te fanti več preigrali in me občutil, da si je več zaslužil, ampak pa poskušamo tako narediti ekipo, da so predvsem karakterno dobri, pa tisti, ki pa mogoče niso toliko, pa vemo, da niso, se pa probam z njimi pogovoriti, pa jim objasniti, koliko več bojo dosegali, če bodo. A je bil kakšen, ki si glih zdaj prej omenil, a ne, te neke fante, ki so prišli z Jesenice lani, ne? Ja. Kakšen, ki bi si ga pa ti res želel, pa ga niste uspeli dobiti. Ali pa ti ga niste probali, ali pa ne vem, bi ga pa ti vse en imel. Ne, želel sem si Mašiča. Ne? Bineta sem si želel, pa imel ponudbo na Pladno, pa se je odločil za Finsko. Za kakšen razloga, mogoče bilo malo miks vsega. Ne? Ali šprijet z Jesenic, pač zelo kvaliteten igravc, absolutno fizično ne še dosti pripravljen za najvišji nivo, čeprav on težave tako rešuje na tak prefinjen način, da mu fiska, če bo on še močen, to bo pa najboljši, mislim, bo pa res noro dober. Ne? In šel mogoče na finsk stopnico nižji, da bo lahko to fisko z njemu delal, kakle ne je bilo toliko časa, čeprav bi na nek način imel, to je bila ena stvar, da se on odločil stopničko jeti nižji ali pa 5 stopnič nižji, prejmanj s tem, kaj ne igramo s to, da bojo z njemu individualno mogoče več delal, kaj bi mogoče jaz uspel. Pa da fizično dozori, pa še ta občutek, a veš, da v Ljubljani so se tri trenerje eno leto zamenjali. Ne, in zdaj prijet fantom, toga, te fantje, ki so prišli, so bila to njihova najboljša možnost. Ana. Recimo za Nebineta Mašiča, ki še toliko mnati, je bila možnost sest nekam v bolj urejeno okolje,
V smislu, da bo imel mir delati. In zdaj, on je mogoče pomislil pismo, če ga imel so Ljubljano, pismo to Olimpijo, tako kot vsi ostali malo delil mnenje, to bo tam en kanon futer, trener se bo po parih mesecih zamenil, pa bo prišel en kanačan, ko bom videl, da imam jaz 70 kil na 175 cm, me bo odrezal, jaz bom en sezona dve presedel in kaj pa bo pol, ne. In ga na nekak način zastopam, ampak mi pa všeč, no, da je šla Olimpija že na ta prvem sestanku, ko smo ga imeli, je bilo moje vprašanje, zakaj trije treneri. Se meni je dost jasno, ne, zakaj je bilo prvi, pa drugi, pa tretji. Pa škol so se odločali in mi je bilo všeč, da kar so mi povedali. In ta kontinuiteta dela je zelo pomembna. Ne. Se, spet tempa. En let niso prišli v playoff, pa niso trenerje menali. Ne. Sploh, jaz verjam, da moraš trenerja menati, pa tudi jaz bom verjetno enkrat slejko prej bom zamenjen ali pa bom čel, kaj pa veš, kaj se bo zgodilo. Ne. Ampak, če vodstvo kluba ve, da ima človeka, ki zna delati, pol rezultat ne more biti ni umirilo. V kjerem okolju, mislim, to, na rezultat je toliko enih mehnih stvari okoli ekipe pogojenih, poškodbe, bolezni, to, da se mi zdi največja neumnost menja trenerja. Če imaš ti kvaliteto, zakaj menjaš? Jaz pa itak moram svoje delo zagovarjati. Sedaj ni več tako, mislim, doskrat je tako, kaj bo meni, pa ne da moj predsednik ali pa Jože Kovač nista prišla enkrat z eno idejo, zakaj, mislim, vprašata, kako je, pa jaz znam obzložiti, zakaj nekdo igra več, zakaj nekdo igra manj, zakaj kdo igra to, zakaj to. Ampak niste enkrat prišla z idejo, to pa ti delaš čist narobe. Jaz znam, pač poskušam tudi temeljiti stvari. In prvino to je bilo mogoče to tako, da se mogoče tega malo strašil. Ne? Pa mislim, da ni bil edini. No, čeprav zdaj smo že toliko časa skupaj, ne vem, pač odločitev je pa vedno na strani kluba. Ja, sej, ne? Ampak se mi zdi, če verjameš nekomu, zakaj bi menil. Se isto z igralcem, lahko ima kdo slabo sezono, pa mu lahko fej zaupaš, pa z njemu nadaljuješ. Zdaj tvoj kete, kaj zdaj tako. Ne. Če bi imela futbolsko Olimpija, 5% od tega, bi bili Bayern, ja. München, ne, mislim, ne sam naše to lige. To jaz spremljam sam pomeni, ampak to je že, to je prost. Ne, to zdaj si žalo vse cirkusem. Ne more, ne. To, ne, mislim, to ni dobar. Ne. Jaz verjamem, da se zmotaš, pa pripelješ nekoga, ki ne ve, pa ne zna, pa ni kvaliteten, pa zamenjaš, pa enkrat, pa drugič. Pa ko v trenutku, pa hodič, pismo sem, da bo tacga, ki bo znal, pa daj mu čas. Ne, se, pa meni na črt, ne. To je mislim, ja, to manjka. Meni na črt, ki je predstavljen, jaz sem poskušal predstaviti na črt, kako bomo zgledali, pa kakšni bomo. Ne. Pa zdaj sem že toliko let treniral, še na začetku, ko sem bil, je bilo tako malo. A bo, ne bo, ne. Imaš nekaj v glavi. Pa, ampak zdaj pa že toliko let, da res verjamem, da ti skar delamo. Pa nisem jaz trener, ki postavljam 16 različnih plejov, 6 različnih izhodov iz tretjine, ampak imamo dva tega, pa probamo biti pri tem zelo dosledni. Super, jaz se... Žal, za Milana Mandariče prepoznat, če je to slišal, tako da. Mislim, da tudi za nove, ampak za te Nemce. Pa mislim, da je to super, taka zaključek podcasta. Da lahko rečemo, ja. Res, najlepša hvala za obisk. Hvala bilo fantastično. Ja, res. Pa, hvala tudi kusarju, ne? Ja, vsi na hokej, vse sem vam že povedal hokej, na začetku, daj. Hokej je res zanimiv. Ne, hokej je super. Ne, hokej je zakon, no, mislim, res, še, ne vem, fajn, res, pa, ta pravo šport. Tok zgodbi, tok anekdot na tribuni nisem slišal. Lej, zdaj. Čakaj. Ja. Tok zgodbi, tok anekdot, v bistvu, dune, unga jedra, tiste najzvestejšega dela publike, nisem slišal pa moje toka v ledeni dvorani Hale Tivoli od Bežigrada naprej. Ne. Tam so bili oni dedati, ki so govorili o jugu ligi, pa vse uno, pa trete. Sem vedel, ko sem imel sezonsko še v Hali, po mojo vse, kva je groznik delo tist teden, ki vse je bil, tam sem zvedel pač, da je karakterno, da je pač ljudi nataka, da ga je zaiskati. Mucak. In vse te štorije, ki te pol naslednjič z večjim veseljem prideš pač v dvorano in no, to je ena stvar, druga stvar je, vedno si na toplem, pivo imaš na tribuni, pivo je na toplem, ni treba okrog tebe so prijatelji.
To je bil včasih bil šprint, ne? Zmagamo poravati. Vsi ven, ne gledaš, kaj se prazamo. Kaj češ lepšega, ne? Pa to je res, ne? Če greš ti na fuzbol v novembra, pismo na tribuni, ja, te sigurno prezebe, ja, ko norca. Ja. Hokej ima skozi skupno konstantno temperaturo, čeprav ti voli za mojko, si še vedno prehladen. Nekaj smo pa pol za uneta stare sedice govorili. Dobar, ja. Dobar, ja, ti si bil ekstrem. Ne? Tam je bilo, v dvorani je bilo bolj mrzlo, kaj zuni. No. Ej, Bolcano, jaz v Rekelčku, Strajčki, Pitoplo, Dunaj je super. Meni do zdaj najbolj to play na Dunaju. Tudi. Dunaj je super. Dunaj je fantastična dvorana. Tako in drgač. Gosposko. The best, ja, top. Je treba še kaj pustiti za pač intervju na koncu sezone. Ne? Absolutno. Ja, hvala, ker si v bistvu vzel čas. Mislim, da si nam odprl. Lepšega povabila vsem navijačem, ja, Olimpije, nismo mogli dati. Tako je. Imamo idejo na naslednje tekme. Imamo vse eno urejeno, ki se res bori Olimpijo. Ne. Tako da, to je to. Če ne bo to sezono pred playoffom, hala polna, ne pol, ja, sramno zbod. Upam, da bom, ampak je, pogoji absolutno, pa to. Ja. Absolutno je Olimpija na pravi poti. Lanske ti bo sicer mali iznakažena podoba zaradi teh menjav, trener pa to. Ampak z mojega vidika, od predsednika nadol, mislim, nimam nobenih težav. Vrhunsko. Hvala. Mi smo še kar v šoku, ker pač to v kontekstu Olimpije slišati, malo nenavadeno. Ja, ja, šalalalala, Olimpija.